Dame in gospodje, dobrodošli na prvem podcastu, ki še nima imena. Moje ime je Jani in me zanima full life v biznisu. Danes bom govoril z filantropom UX/UI-arjem enim izmed mojih najljubših oseb na svetu. Danes je z nami Klemen Slakovič. Dobrodošel v prvi podcast. Ej, ful hvala. Mislim, nisem se nič pogovarjala, kaj se bova pogovarjala. Ful lepo si predstavil. Kao, tako, jaz. Ampak sva rekla, da bova sproščena, nič ne vemo naprej, a ne? Tako da, najprej me zanima, kaj si se sploh, zakaj si se odločil delati podcast. Da te malo, a veš, fuhnem ven. Ne, sej, tebe sem si izbral za prvega, najbolj zaradi tega, kar s tabo imam film, da lahko govorim, brez priprav, pod tremo, par ur. Tako okay. Da... Pa vedno imaš tremo. Kaj da? Vedno si pod tremo. Ja, s tebo, ja. Zdaj sem pozabil, kaj sem vprašal. Vprašal sem te, kaj je fora tega podcasta? Zakaj se odločil? Ja, cool, je ful dobro vprašanje. Gleda to, da je prva oddaja. Ja, good vprašanje. Ful sem hvaležen za en folk, ki je ekstremno smart, pa good. In sem jaz imel srečo preživeti z njimi neskončno ur. In mi je to spremenil life in imam film, da v Sloveniji je ful folka, ki nima te priložnosti še. In moja v bistvu osnovna ideja zaenkrat je ta, da bi me želja, če bi bil sposoben ekstremno cool folk iz Slovenije, predstavim si nekoga, ki je mogoče malo pozabil, da je life lahko good, da je tle folk naredil neke velike spremembe v life, da živi happy life. To pa ni mogoče končen cilj je inspirirati nekoga, ki ni avtomatsko obkoljen s folko, ki bi mu lahko spremljati na boljši. Ful lepo. Ja, tako da... Mislim, se v tem sem se ful mila pogovarjala o teh različnih levelih, yeah. Pa mogoče si jih dal life ful v bedu, a ne? Pa takrat, ki si ful v bedu, ne razumeš, kako je, ki si gor, in pa kontra. Ki si gor, ja, in obratno. Ja, ja, ja. In po moje, ki si gor, ki jaz mislim, da ti si, a ne, da si tep malo izpustam njega, glede na to, da si ga ti meni na začetku. Ful lepo, da si aware glede tega, da obstajajo eni ljudje, ki mogoče, mogoče so trenutno samo v eni težki poziciji, ali pa nasplošno. Vsak od nas ima samo en experience, tako da ne veš, kakšen so experience drugi. Ja, res se. Ne, ful, mislim, če imaš ti isto izkušnjo, ampak tako, zmeri, ko pomislim, kaj je bilo najbolj life-changing, recimo v mojih zadnjih 10-ih, 15-ih letih, je to, večinoma so to osebe, ki so prišle v moje življenje. Pa podcasti. Pa knjige. Tudi to so osebe. Ali sem mislil, da boš tako rekel, ne, ker so tep podcasti spremenili life? Aha, ja, mislim, to je samo format, kjer sem dobil nek info ali pa neko vsebino od človeka. Ja, ja. Ampak, a zdaj hočeš give it back, ne? Sej, tako, ja, ja. Okej, okay, zdaj Mila se ne postavila zdaj kle na neko pozicijo, da bo midva neki folku ful govorila, kako come žive. Come on. Okej, joke. Bova ful, vse bova povedala, kako je treba živeti, ne? Ne sam to, ne postavila se po moje, no, saj zase lahko rečem, pa po moje tudi zase, da se ne postavljaš na to pozicijo, ne, da boš ti zdaj nekomu... Ja, mislim, ful si imel dobro pogovor, se so bila skupi, z enim mojim mentorjem, par tedno nazaj, ki me je vprašal za feedback na nek video, ki ga je nekdo posnel, nima veze imena. In sem rekel, da pol sem prišel na to temo, da kaj sem opazil pa mojih najbolj uspešnih friendih, je to, da koliko zelo aware so, da v bistvu nima kaj dospojno o life-u. Oziroma, o čemrkoli, ker so mogoče stokrat boljši kaj jaz, ali pa stokrat boljši od povprečja, da so ful humble in hkrati ful aware, da v bistvu je še ful enih stvari, ki nima pojma o njih. Mm. Ja, itak. Ja. To je ful. Veš, kaj sem hotel? Enkrat me je en moj friend prosil, da tebe vprašam, glede mentorshipa. Okay. Ker zdaj, gli si omenil, imaš mentorja, jaz recimo nimam tako official mentorja, veš, to je pa zdaj moj mentor, pa on ve, da je moj mentor, ampak bolj tako, na netu imaš ljudi, ki jih spremljaš, bereš knjige, ne, to so tudi na nek način tvoji mentori, ne, ampak, a lahko poveš malo o tem, tako, to me ful zanima, v bistvu, kako se loteš, recimo, to ga je zanimalo, kako kontaktirati eno osebo, ki je tvoj mentor?
Pa zakaj je to dobro, mogoče? Ma... Jaz mislim, da ful redko, kdaj imaš relationship z nekom, ki je ful uraden v smislu, ti si mentor, ti si vajerec. Bolj se mi zdi, da je, da to zgleda navzven kot nek friendship, ker se pač obe osebi zavedate, da, ne, da je nekdo bolj uspešen, bolj izkušen na nekom področju, kot pa drug in da, se, da je težnja, da se nekdo uči od nekoga drugega. Tako da, ne, tudi po mojem ta folk, ki jim jaz reče mentor, ne vem, če sami. A oni vejo, da so tvoj mentor. Mislim, a rečeš gospod mentor, ja. Danes imam en problem, bi mi lahko rešil. Ne, to je bilo awkward. A jaz sem mislil, da imaš tako situacijo, ker nisem se nikoli o tem pogovarjala. Ja, ne, ne, mislim, da besede mentor nikoli nisem uporabil s temi ljudmi. Ne. Bolje pač to, da, mislim, jaz sem že ful čas, mislim, že ful dolgo imam neko tendenco, da ka slišim za nekoga, ki je kjerkoli ful pred menoj, da hočem vzpostaviti stik z njim pa nek relationship. Kar, to je verjetno oseba starejša, ne? Pa ne nujno, mislim, ja, ne, nujno, ampak ponavadi, ja, ampak ne. Pa on se zaveda, da v bistvu, ja. Da je tak relationship, ne? Ja, ja. Ampak kar ful vidim pri ostalih je to, da na nek način je folk obseden s tem, da ima feeling, da ne provajda dovolj value-a za te mentore in zato sploh doben ga ne kontaktira, noben ga ne pokliče, kaj ima feeling, zakaj bi se ta oseba hangla z mnoj. Ta vajenec ima, dvom vse. Ja, ja. Ampak, recimo, tudi jaz, ki se hangam z mlajšimi, ki recimo mene mogoče vidijo kot nek vzor ali pa nega mentorja, dobim mogoče isto ali pa še več v nekaterih primerih od njih, ki imam feeling, da lahko oni od mene. Veš, ker mogoče jaz od nekoga dobim znanje, ampak on lahko dobi od mene, ne vem, nek energy, neke fresh ideje. Tako da se mi zdi, da ful dober ta relationship mentor-vajenec je v bistvu huda simbioza, kjer oba dobita ful od tega. Sam druge stvari. Tako da prva napaka, ki jo folk dela, vidim, se mi zdi, no je to, da se toliko boji zavrnitve pa tega, da niso good enough, da sploh... Jaz večkrat govorim s folkom, ki sploh še ni probil dobiti mentorja, kot s temi, ki so, ne vem, že 20-krat probali, pa se jih si zavrnil, sploh v Sloveniji. Mislim... Pa želijo pa si ga. Ne, se pravi, želijo si ga, ampak ne upajo. Ja, mislim... Ja, v Sloveniji to tako, po moje, to je čisti ameriški mindset, a ne? Fule ameriški mindset. Mislim, ker, recimo, tudi ti si na nekaterih področjih, recimo, med boljšimi v Sloveniji, pa verjetno nimaš vsak dan 10 e-mailov, ki tako, jaz bi, ne vem, te rad spoznal, bi se rad kaj od tebe naučil. Ja. Veš, mislim, jaz imam tega ful malo od nekih mlajših oseb. Ja, sem pač malo, Slovenija mala, ne. Tako da verjetno, če bi bil v Ameriki, ne vem, gledaj, se ne vem. Ja, možno. Se tudi, da veš, kaj kdo so pomidel, da zdaj bi folk pisal, ampak ja, se dogaja to, ne. Ne, mislim, tudi ful malo občutek, da tem, mislim, ne me, mislim, ok, meni vada, da folk ne piše, ampak se mi zdi, tem, ki jim jaz pišem, imam feeling, da oni niso zbirali med 100 vajenci. Ni konkurence, v bistvu. Ja, da praktično ni konkurence. En na leto pišlo, pa ena pol leta napišem. Plus, recimo, s folkom, ki pa sem jaz bil v relationshipu, kjer sem jih jaz kaločil, sem videl, da tako največji stvar, ki jo ne štekajo vajenci, je to, da kot mentor, hočeš videti tvoj impact skozi čas. Na njemu, ne? Ja. In kot vajenc, če vajenc ne pokaže, kot vajenc, mislim, jaz ful rad pokažem mentorem, veš, 6 mesecev nazaj, ker sem dal ta na svet, lej, zdaj sem ga implementiral, ful ti hvala. Ker pa se tudi on misli tako, hodol, veš, vse to, kar mu govorim, ne gre v luft. Ampak dejansko nekaj izraste iz tega. In recimo ta feeling jaz dobim ful redko kdaj od folka, ki mene kontaktira, pa mene sprašuje za na svete. Bolj pogosto se mi glih to zgodi, da se letos dobim, mislim, da se danes z enim dobim in potem ga vidim čez eno leto in vidim, da... Ej, na istem. Da ta pogovor, nimam feelinga, da je ful imel velik vpliv na njegov life. In pa imaš ti feeling, da zgubljaš čas, ne? Ja. V bistvu on sam išče neko potuho, pa malo bi se dobil, pa tako, ki je pa treba action narediti, pa ne, ne? Mislim, to pa hkrati, da... Mislim, pomaš pa drug ekstrem folka, ki so res takeri, da mentor nikoli nič ne je dal nazaj. Ker se mi zdi, da na drug, mislim, po drugi strani sem pa jaz bi zmeri ful obseden, da sem zmeri tako probil,
kadkoli sem lahko dal, kadkoli sem lahko zrihtil za to osebo, kadkoli sem lahko pomagal, da sem to nadel, da na koncu pač v tem, ja, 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 da je on imel nekaj od mene. No. Ja. Jaz sem ful to, meni se pa zdi glih ta action, ne? Dost ljudi sprašuje stvari, pa hoče nek blueprint ali pa tako, hoče nekaj alineje, kaj bom naredil, ne? Nimaš pa od njih actiona, veš, unga v očeh, unga ognja, ne? In to se spomna ene zgodbe, ki je en rekel, ki je mentoriral nekoga in mu je dal en nasvet in je model, ki sta bila na Skypeu, je že delil tisto, kar mi je on rekel. Rekel, da mi sam poveja to. In immediate action je bil. On rekel, to v bistvu ne vidiš pri folku, ne? Vsi bi se nekaj pogovarjali, pa razlagali, ne? Pa kaj treba action narediti, ne? To je pa treži, ne? Tako. Jaz recimo vidim, jaz ločim recimo s temi, ki se jaz pogovarjam, med folk, ki se samo pogovarja in pa imaš tako 5% tega, ki si vmes piše. Kaj piše? Zapiske, note. Veš, ker če sem jaz pogovarjal eno uro, pa ti jaz eno uro probam podati nek knowledge. Kaj? Moram zapisati kaj? Jah, to je, ja. Se bom po eni uri. Ne, se jih snemamo, tako da ti poštem. Ja, se bom lahko. Tako da, že to, mislim, jaz sem, se mi zdi, če si obseden s tem, da dobiš knowledge od nekoga, ki je, oziroma še enkrat tak nazaj, nasploh, če si obseden s tem, da se naučiš nekaj, kar ne veš, bo vse te stvari prišle avtomatsko, boš avtomatsko se začel pisati, boš avtomatsko težil stotim, preden ti bo eden rekel, cool, boš šla na kosilo. Ja, ja, tako da, se mi zdi, če je želja, da je sploh v Sloveniji, v bistvu, še tudi, če nič od tega, kar se zdaj le pogovarjala, ne veš, najdeš na način, to ful verjame. Ja, ja, to je ful res. Kako pa, kaj, kar kontaktiraš jih ali? Ma, to je najbolj awkward. Zakaj? Na mail ali kaj? Ja, mislim, awkward pa najmanj, tak cold pristop nadim takrat, kaj moram. Ampak se mi največ folka, kaj recimo jaz z njim hangam, pa so mentori v mojemu lajfu, so ful organsko pač, čim bolj, koliko se da, se jih organsko spoznati. Recimo, spok zdaj se potikam v nekih krogih, kjer vsake tok časa prije nek nov obraz, ki se mi zdi zanimiv, pa sem proaktivn v tem, da ga bilo. Kako je bilo na začetku? Ja, na začetku pa moč vada. Mislim, še, gliko čel sem na en cold mail dobil. Mislim, je, ti si ga dobil? Poslal. Mislim, zdaj probam to malo oblažiti s tem, da skozi medij najdem en osebo, ki pozna to osebo, pa me skonekta. Ja, ampak na začetku je najbrž... Ja, vada, vada, vada. Na začetku moč pač shaslat. Ok, ampak a si imel kakšen template ali čist tako po feelingu? Ma, ful po feelingu. Pa ful napak delu, pa tako ne? Prva zgodba, ki se spomnim, je to, da sem, ko sem postal prvi biznis kamulc, sem bil čist brok in nisem imel centa za marketing. In jaz sem ugotovil, da nekje sem našel, da obstaja nek piknik, kamor hodijo blogeri. In dal sem 50 evrov za vstopnino na ta piknik in tam je bil največji slovenski bloger, mislim, da še danes je največji slovenski bloger, ki sem ne vem, 15-16 star mulc, ki sem pač na pikniku prišel do njega in mu toliko dolgo težil, da je on naslednji teden res zastojen postil neko reklamo, ki je iz tega biznisa, ki je bil praktično na nič, tako, mislim, on je večino prodaje, ki se je v prvem mesecu nasploh zgodili, on bil tisti tipping point, ki bi se posil. A to so bile majice? Ja, ja, ja. Ja, to je pa Slovenija, ne, ker lahko do vsadzga prideš. Ja, a veš, in tudi, mislim, tudi takrat, ki nisem vedel, kaj narediti pa kaj reči, pač sem imel res ful želja. Tako da fulkrat se mi zdi ta osnovna želja reši vse ostalo, tudi če nimaš strategiji, tehnike. Ej, čaj, a si mi ti povedal to zgodbo o nightclubu? Ne, jaz sem v možganih zmapiral, da si mi ti to povedal. No, gledam, pač nimaš life like a nightclub, ne. V bistvu imaš dve opcije, da priješ noter v nightclub. To mi smo bili zdaj v Berlinu, pa smo izkusili to prvo opcijo. Lahko se postaviš v vrsto in čakaš. To bi jaz nekako metafora bila za študij, nek ta uradni life, ki ga furaš, ki ga vsi v tebe pričakuje. Lahko poznaš lastnika, pa greš na VIP noter. Ali pa bouncerja, to meni nekoga, ki tam dela? Ja, ali pa fumaš cash, to bi bila prispodoba, ne vem, tvoj fotar ima nekaj in te nekam ugura. Sam fora tega je, da obstaja še tretji vedno, ne?
Ja. Vedno je on back entrance, ker ga moraš mogoče v grajo preplezati. Ampak tako vedno je nek back entrance. Ja. Ne? Ja, in to je v bistvu tudi po mojem res v life. No, tako. Ja, tudi that, tudi that. Še kaj v meni zanima? Ne. V bistvu... ne, res ne. Stavil sem imel prvič pogovor do tem, pa sem mi ful odprl nek nov pogled na charity. Ker sploh do zdaj v lajfu sem jaz bil v nekemu moodu mogoč kak zaslužiti gnar, pa kak biti najjači. Zdaj pa mogoč v tej starosti, v kjer doprehajam, se zmeri bolj sprašujem oziroma vidim, da ni več car on, ki je najboljši pa najjači, ampak zdaj ful bolj ceni nekoga, ki ful da nazaj, on, ki je good guy. Ti si bil prvi, ki mi je v bistvu mislim, se je ful logično, tako ti en pove, da si ful selektivno zbral charity, v kjer ga delaš, glede na impact. Daj mi o tem več povej. Ja, v bistvu je to, to sem se takrat že pogovarjala, da jaz sem vedno bil tako full science guy, ne, tako racionala, če številke, raziskave moraš gledati, veš, ne moraš tako po nekih feelingih pa po čustvih. Čustva so tako manj vredna. Ne. Zdaj malo drugače mislim, ampak izhajal sem iz tega. Ne. In potem sem najdel en movement, ki se mu reče effective altruism, se pravi efektivni altruizem. In to so zelo mladi ljudje na Oxfordu, na Harvardu, na teh fakultetah. In oni v bistvu so se vprašali, če jaz doniram $1 ali pa 1 evro, kako lahko jaz s tem 1 evrom naredim maksimalen impact? A se da to zračunati? Ne? Impact dobrega v svetu. Ne? In v bistvu oni probajo to zračunati. Ne? In v bistvu ti imaš ene charitije, ki so totalno neefektivni, pa ene, ki so full efektivni. Ne? In en primer je, je bila ta črpalka v Afriki za vodo. In en charity je naredil, da so se otroci igrali na tistem vrtiljaku. In s tem, ker so se oni igrali na vrtiljaku, so oni črpali vodo. Okay. In ta charity je dobil full donation, pa ne vem, a je bila Beyoncé tam, pa Oprah, pa Bill Clinton, pa tako. Ful je bilo marketinško podprto, ne. Okay. Pokaj so pošli oni delati raziskavo tega charitya, ne. So oni v bistvu videli, da ta vrtiljak je ful težko poganjati. In otroci tako več kot dve minuti ne morajo na tem biti, rata jim slabo, tako totalno nefunkcionalno. In potem so v bistvu opazili, da te vasi, ki so postavili so te vrtiljake, kao otroci se bojo igrali, plus vodo bojo naredili, ne, da so v bistvu pumpali na navadno vodo, na navaden vodnjak, ne, še vedno, tako kot prej. Ne. In so hodili pač full stran, zato ker tisto je bilo totalno nefunkcionalno. Ne. V bistvu to je en primer neefektivnega charitya, dobro zgleda, dobro se počutiš, emocije so, otroci se bojo igrali, v bistvu je pa totalen, mogoče celo negativen impact. Ne. Po drugi strani imaš pa charitye, ki pa, recimo charitye, ki ga jaz dajem, v bistvu oni se borijo proti malariji. In to je v bistvu ena še en velik problem, ki ga imamo na svetu. A ne? Ampak s čim? S tem, da kupujejo mreže? Ja, v bistvu oni imajo neke privatne donarje, ki pokrijejo vse te fiksne stroške, ki jih imajo oni. In ti v bistvu vsak dolar, ki daš, se gre v mreže. In ena mreža stane $4, odvisno od države, se pravi transport pa vse, ne? Logistika. In ena familija ima lahko 5 let. Ne? Eno mrežo? Eno mrežo, ja. Kaj se pot zgodi? Ja, in pol, oni v bistvu so zračunali, da ti z enih $3000 rešiš life v poprečju. In to je trenutno, vsaj po teh raziskavah, ki delajo vsak let, najbolj efektiven način, da porabiš denar, če hočeš reševati življenja ali pa nasplošno dobro delati. Ne? Ful folka reče tako, 3 uri je ful velika. Ne? Ful mislijo, da 100 evrov daš, pa je nekdo ful lačen, pa mu rešiš life. Tako v bistvu ni tako, ne, ko pogledaš podatke. Ne? Malo se moraš poglobiti v to, ne? In to je to, v bistvu. Glede te efektivne stvari. Mislim, se tle imaš pa ful kompleksnih vprašanj, na katere ni tako lahko odgovoriti. Če je sploh moralno dati 20.000 za potepuške pse v Ameriki, kjer rešijo, ne vem, 20 psov, namesto, da mislim, tle bi pa lahko... Ne, veš, kaj je boljši primer? Ful dober primer je, ki ga nisem uporabil, ki mi je ta vrtiljak zgodba ful dobra. Ful dober primer je, da ti enega psa, da ga izuraš, da pomaga slepemu, se pravi ta pes vodnik,
v Ameriki stane, se mi zdi, da od 10 do 20 tisoč dolarjev, da izuraš. Ja, ja, ja. $200 pa stane operacija v Afriki, nekoga, ki ima neko bolezen oči, in on bi, ti bi njega rešil za $200 slepote. Ti pa v bistvu 10 jurjev plačaš za psa, da vod nekoga, ki je že slep. In taki charity pač obstajajo, ne, in folk daje tja, ne, in pa kaj tako kalkuliraš, ne, a dam tja, pa rešim, ne vem, 5000 ljudi, da bojo videli, ali pa enega psa, ki bo vod, veš, to ne moreš primerati, ne. Veš, in, ja, to je v bistvu foda, da ful te, mislim, tok čudno nam je reševati probleme, ki so ekstremno davč stran od nas. Mm. Čustveno, vidno, to pomeni. Mm. Zato je mogoče, se nam zdi bolj smiselno, ja, plačati za enega psa sosedi, ki pa ja, pomaj denarja dati, da ful več folka dejansko rešiš, pa da lahko vidijo. Ja, sem, to je ta emotional pa rational, ne? To, kar ti po moje razlagaš, je emotional, ne? To, kar je zran tebe, so emocije, ne? Ti vidiš nekega brezdomca, ne? In mu pomagaš in tvoje emocije pač bolj delajo. Sam alternativa, oboje je dobro, da narediš, jaz ne kritiziram nekoga, ki daje, pa daje. Ja, jaz nikoli ne rečem enemu, ki recimo daje v charity, ne vem, Unicefa, ne. Ej, a veš, da je to ful, a veš, ne, že to, da daje, je ful v manjšini, a ne. To je desen. Ful malo ljudi daje v zahodnem svetu, ne. V bistvu smo pa v top 5% svetovne populacije po assetih, po bogatstvo, no. V Sloveniji? Ja. Top 5. Ja, mislim, da če imaš prihodek 1000 evrov neto, pa recimo, da imaš enega otroka, da si v top 5%. Ne, me ful, se lahko dava en link, ki si lahko folk zračuna, sam, če bo koga zračuna, če bo koga zanima, daš letni prihodek, kje živiš, in ti vse ukalkulira noter in ti vrže procento, v katerem si. V bistvu, to je bila ena izmed stvari, ki je mene tako totalno šokirala, ne. Yeah. A veš, kaj imaš ta movement, Occupy Wall Street, 1%, to je 1% v Ameriki, až ti si 1% na svetu, ti, ki protestiraš, ne. A veš, ne, in treba se zavedati te sreče, ki jo imamo mi tukaj, ne. In pa, če je ta sreča mapirana na to, da nisi ti kriv za to srečo, pol si ti tudi, ne vem, koliko si zaslužiš, da, no, ampak to so, a veš, take debate malo že obsojaš, ne, ampak tako, perseps sem tako videl, ne. Če jaz nisem kriv za to, da sem se tukaj rodil, da jaz itak mislim, da nimamo svobodne volje, to so se enkrat pogovarjala. To je bilo tvoje prvo vprašanje na tajskem letos. Ker sem se usedla. Ani, a ti verjameš, da svojo vrlo? Eno hitro vprašanje. Ja. Ne, ker sem mislil, da ti verjameš, ne. Ja, ja. A veš, zakaj? Zakaj? Zato, ker, a veš, tak folk je tako ful drži vsodo v svojih rokah, pa ta motivational, pa bereš knjige. Valjda, da imam svobodno voljo. Jaz sem se odločil, da bom knjigo bral, jaz sem se odločil, da bom to naredil, ne. Ampak v bistvu, ko pokoplaš, a ne, vidiš, da kako si ti prišel do tega, a veš, nisi zbral svojega braina, nisi si zbral svoje motivacije, nisi si zbral, da ti je nekdo dal to knjigo, mogoče prvo knjigo, ki ti je odprla life, ne. Vse te stvari so se tebi zgodile, brez tvoje kontrole. Mm-hmm. Tako da ti si tak ne zaradi sebe, če si dober. Ne? In pol si grateful, da si kjer si, ne? Če si na dobro mesto, ne? Če si happy. Ne? In pol to pač hočeš šerati. To je, v knjigi Black Swan sem zanč poslušal, ki so raziskovali, mislim, da investitorje. Je bilo tako, da investor, ko začne investirati, recimo, da ima na začetku win-e, to pomeni, da fajn zasluži parkrat, krivi za to sebe. Aha, jaz sem dober. Jaz sem dober in se odločil, ne glede to, da je pač market šel ful gor in da je težko bilo zgubiti. Takoj, ko recimo je prišlo do recesije, pa so ti isti investori izgubili. Recesija je. Ja, niso več krivi sebe, ampak se kaj, v bistvu, jaz sem sedel sam, zdaj pa recesija prišla in je zato pokopala moje investicije. Sem veš, kam sem zdaj prišla? Jaz pravim, nimam svobodne volje, nisi nič kriv, ti pa, ne, kriv si ti, ne. In v bistvu so na kontra pozicijah, ne. In to je ful zanimivo, ne. Ko v bistvu je tako, ne. Jaz nisem nič kriv, nikoli nisem nič kriv, ker nisi svobodne volje. Ampak po drugi strani, ne vem, če je dober, da veš to, da nima svobodne volje. Ali pa, bral sem knjigo o milijarderjih, kjer so govorili o tem, da ena recimo značilnost milijarderjev je to, da hkrati verjame v dve nasprotni se ideji, hkrati.
Daj še en drug primer, razen tega, ki smo zdaj mi imela, ampak recimo, da verjamejo, da je, ne vem, life hkrati ful zajeban, pa hkrati pač ful vse je easy pa cool. Aha. Veš, da hkrati verjamejo v oboje, ker na nek način je oboje hkrati res. Odvisno od tvojega fokusa. In da milijarderji imajo, recimo, da značilnost milijarderja je to, da imajo sposobnost za resnico vzeti dve ideji, ki sta nasprotni se hkrati. Ja, to je nek yin-yang scena. Ja, ja. To sem glih včeraj poslušal, ta Untethered Soul, ki si smeti. Ja. Najboljša knjiga o mojem life. A res? Danes sem jo zaključil. V bistvu. Wow. In zdaj sem si naročil 5 knjig. In teh? Tep ne bom, ki si jo že bral. Ja, ja, hodo. Ampak, ja, sorry, malo sem zašel. Glih v tem yin-yangu, ne? Da v bistvu ni dobro po ekstremih se furati, ne? Nikoli, a veš, ne? Ampak ti moraš poznati, kje so ekstremi, da ti veš, kje je sredina, ne? Torej, ti rabiš ta dichotomy yin-yanga, ne? Da si v balansu, ne? In mogoče je to scena, ne? Oboje verjamejo, ne? Oboje res, life je ful težak, to je res. Life je tudi ful lahek pa simple, ne? To je tudi res. Odvisno, iz kje gledaš, ne? Ali pa kako si, kje si trenutno? Mislim, da je bil to ta primer. Da hkrati so ful pozitivni za future, pa ful pogumni, kaj delajo biznis, ampak na nek način imajo pa paranojo, pa strah, da bo pa mogoče jutri market vseku, pa veš, recimo to je bil tudi en primer dveh različnih se idej, da so hkrati ful optimisti, pa hkrati tudi ful pesimisti. Ja, ampak jaz tudi mislim, da je to balance, zato ker če si ti preveč optimist, si careless. Samo to je, ja, vada. Če si pesimist, ne moraš ostati tudi tri spojce, ne? Vada. Tako da nek balance je v life-u po moje resnica, ne vem. Ja, mogoče. Ja, tako da, ja. Veš, ker quote mi je iz te knjige od Michaela Singerja najbolj ostal v spominu? Everything will be okay as soon as you are okay with everything. Ja, prav. Ja, se ga spomnim, ja. Ampak cela knjiga so v bistvu te quote. Ja, ja. Ja, res, ful je lepa knjiga, no. Tako da vsem priporočam, če jih zanima malo bolj tako ezoterika, malo bolj spiritualna scena, ne? Mene ful mi. Ja, vem. Ful mi je tudi ta primer dober, o trnju v nogi, če se spomneš. Da v bistvu pol vse narediš ti, da... Dej, povej. Mislim, sej, zdaj se, mislim... Pom pa jaz, ki sem fresh. Ne, mislim, spomnim se ful dobre analogije, kako mi živimo life. In mislim, da je bil trn analogija za ego. Oziroma za... Nek problem. Za nek problem, ja, kaj ga imaš v life-u. In ne, v bistvu je ego. A je ego bil? Sej, v bistvu to je ultimate problem. Ja, ultimate, ja. Če nimaš ego, nimaš problem. Ja, ja, to je res. In analogija je ta, no, če se prav spomnim, da tako, ko imamo ljudje ego oziroma problem in namest, da bi ta trn iz pete dal ven in potem prosto se gibali po svetu, kaj mi naredimo, prvo malo ne stopamo po tej peti, posloh več na nogo ne mora stopa in si vzemeš bedgle in pol na konc. Si cel flat prilagodiš tako, da na koncu sam še ležiš, pa da skratka... Kaj ta trn boji. V bistvu ti prilagodiš svoj svet temu trnju, ne? Ne pa, da bi pač trn dal in si pač free, ne? Ja, ful lepo. Ful je takih noter, takih zgodb, kaj tako moraš res malo ustaviti se, pa malo pomisliti, pa malo na svoje situacije. Je pa the best v tej knjigi to, ker lahko prvo prebereš neko njegovo teorijo, potem pa hkrati njegovo autobiografijo. Ampak autobiografijo ne v tej knjigi? Ne, on... A ja, v tej? Ne, on ima dve knjigi, je napisal Michael. Ja, nisem te drugi. No, zdaj ima še pa autobiografijo. A si bral? Ja, jaz sem prvo njegov autobiografijo bral. Okej. In ti lahko, kar je mogoče, ti boš imel boljši vrstni red, ker ti boš lahko zdaj videl te principe, implementiranje v njegov life. Pa kako je on prišel do tega, ko je straglo, ne? Jep. In tam se zdi tako vse simple, pa imaš svoj problem, pa ni tako simple, pa on tako just let it go, spust vse spusta, veš, kaj ti neki mod ali pa nekdo ti neki naredi in potem ta ego te v bistvu konsuma in ti ne moreš takrat spustiti. In on tako vse spust, ne. Ker pa te ne konsuma ego, pa to poslušaš, ja, jaz bom vse spustil, ne. Ja. Ali še bom od zdaj naprej bom vse spustil. Takrat, kaj lahko je, pač lahko, ne. Se mi zdi, da recimo obe knjigi od Michaela sta taki, da
jih moš tudi dobiti v pravi točki v življenju. Kot zelo velik knjig. Yeah. Ker se mi zdi, da ena taka knjiga, ki jo da, ki bi recimo dal tep, v tej fazi, bi tako, hudo, in ladaš pa tako enemu, ki zdaj se ne ukvarja s temi vprašanji. Ja, moram paziti, komu jo da. Ja. Ampak to je ful res. Ja. Po moje, če bi jaz to bral pred 3 leti, bi bila katastrofa. Ja. Tako bi rekel, kva, ja. Mislim, kakšno, to ni science, to ni rizna, veš, ne. Ampak, lej, se učiš, ne, pa spreminjaš se, ne. Just life. Glik, danes smo se v službi pogovarjali z Škrabo, ne, k, s Andrejem. Da knjige so tako, ne, v bistvu, jaz sem pred 5 leti ful hitel, da bom čim več knjig prebral, ne. Sprav, ful sem letel čez knjige, pa imaš ta Goodreads profil, pa da bo čim več knjig, ne. In v bistvu vidiš, da je to ful narobe iz več vidikov, ne. Letiš čez subject, tako da ful spustiš stvari. Drugo je pa to, nič ne bo pomagalo, če ti hitiš, zato ker če bi ti to isto knjigo pri 35-ih prebral, bi čist nekaj drugega dobil. Teda veš, da ti v bistvu daješ knjige na polico čim več, ne, pa boš pol pri 60-ih, jaz sem pa 60 knjig prebral. Ne pomeni ful, ne. Kaj že on, ko ista oseba nikoli ne stopi v isto reko dvakrat? A poznaš ta kot? Aha, ista, aha, okej. Yes. Zato, ker oseba ni več ista, enaka, ista. Ja, ne, ista. Ni ista, atomi so drugi. Ja, in tudi reka ni več ista, ker se je že premaknala. Ja, nikoli več tega ne bo. Ja. Ne bo nikoli več tega, ja. In pri knjigi je isto. Ta knjiga pri 20-ih ne bo ista, kot ta knjiga pri 60-ih. Ja. Te dve stvari, A pa B točki, ki se zdi, nikoli več ne bo tako, ne. In to je v bistvu unik kombinacija, ne. Razen, če, to so se enkrat tudi pogovarjala, da imaš neskončno vesolji, pa da se vse zgodi še enkrat. Ali pa da se vse zgodi malo drugače, ne. Če imaš ta infinity, ta pravi infinity, ne. Čist matematično, vsaka stvar se zgodi še enkrat, ne. Ampak kdo bi vedel, ne? A si bral na Wait by Why on članek o vesolju, kjer nadi primerjavo, da mi sklepamo, da je toliko planetov, ki obstajajo, da je še več planetov, kolikor je vseh zrnc v na svetu. Na vseh plažah. Na plažah, mislim peska, na plažah. Sonc v bistvu. A sonc? Ja. A je bilo vseh planetov? Da, ne vem. Ja, planetov je pol še, ne vem. Ja. Nisva fizika. Ja. Filozofa, ekonomista. Nisva niti diplomirala. Tako da. Zdaj tako večina folka, tako paus. To pa ni kredibilno. Ta pogovor pa ni kredibilno. Ne, veš kaj je fora? Ker sem te enkrat pisal, nisva se še dobro poznala. Jaz sem en projekt delal za CV-je. Aha, se spomnim. In sem bil ful v tem, ne, faksi brez veze, ne, jaz sem bil ful ponosen na to, da sem drop auto, ne. In ne vem zakaj, napisal sem ti na Messenger. Ej, Jani, čau. Čau. A si ti diplomiral? Pa si pa ti tako, to me pa ni že noben nikoli vprašal, a veš, tako, kao, jaz sem entrepreneur, jaz ne rabim. Pa sem bil tako, ne, a veš, jaz tudi nič ne dajem, a veš, ni tvoj value mapiran na to, ne. Ampak tako me je zanimalo, ka me je zanimalo, kakšen karakter ljudi so dropouti, a veš, ne. In kaj si gotovil? Ja, to, da v bistvu te uporniki, a ne, v bistvu ti hočeš poslovati. No, to je verjetno en del. Dropouto, imaš... Nisem naredil tako splošno raziskave, ampak čisto tako sem svoje frende sprašoval, pri tistih, ki nisem vedel. Tako da, ne, sem to me je tako zanimalo. V bistvu so te, ki ne grejo po rulih, ali pa hočejo, so ful neočakan. Ti si po moje ful neočakan na splošno, ali se motim? Ali si se spremenil? Ja, ful dobro vprašanje, ker sem glih razmišljal, da sem mogoče letos prvič postal... Bom prvič v zgodovini podcasta, v gostu na točo vodo. Ej, hvala ti. Z veseljem, bom to. A kaj not? Ja, boš povedal. Aha, okej. Friend mi je dal poster,
ker vsak kvadratek na tem posterju, ne, če si ga videl, je teden v tvojem življenju. Nora. In ta poster vizualno predstavlja, če bi živel 90 let. Wait by... Ja. Zdaj, ko sem si pobadil vse te kvadratke tok tedno, koliko sem živel, sem videl, zdaj v bistvu vsak dan, ko ostanem, vizualno vidim, koliko velik life imam. Ja, veš kaj, ker sem jaz tvoj koledar videl. Si mislil, da bo kontraefekt? Ne, jaz sem imel kontraefekt. Ja, jaz sem isto star. Jaz sem tudi mislil, da bo kontra. Koliko malo imam jaz lajfa? Ampak jaz sem si malo skekal to. Jaz sem si... A sva dobro razložila, o čem govoriva? Da ne bo kdo tako... To je koledar, ne? Ja, in gor imaš, to pomeni vrstice pa stolpce. In ti poobadvaš... Vsako polje predstavlja en teden in to bi vsa polja skupaj je 90 let, ki predstavlja potencijalno, da bi ti živel 90 let. In ko ti pobarvaš polje za nam polja vse te tedne, ki si živel, nekako vizualno vidiš, koliko... Si živel, pa koliko še ostane. Točno to, če bi živel do 90-ga. Jaz sem mislil, da bo moj efekt točno to, kar si ga mogoče ti imel, da ustvari malo to paranojo, oj, koliko je že za... koliko je že za menoj, pa koliko malo še imam, da imam malo pohitet. Pa ne, v bistvu glih kontra, da v bistvu gledam tako, pa si mislim, jaz sem si malo skekal zdaj to. Jaz sem si pobarval prvih 16 let lajfa. Se ne šteje. Z rdečo, sem rekel, to ne šteje. To res ne šteje. Full unconscious, no, sem mogoče, ko imam star 50. Prav 18-ih bi mogel ti, ne? Ma, sem rekel... A govori, da takrat, ko odrasteš. Ja, ne, ampak cimo naprej 16, do 16 ga res tako nisem niti pomislil nikoli o life, tako da bi se ostavil pa rekel, kaj je sploh life. Tako se mi zdi, da 16 je bilo tako. Nisi aware, ja. Ja, no, po mojemu bi po določenemu standardu, tudi zdaj nisem aware, ampak po mojemu trenutnemu standardu takrat sploh nisem bil aware. Tako da sem si to pobarval z dečem. Potem sem si pobarval za črno, vsa naslednja leta, od 16 naprej. V mislu zdaj gledam, to je tako, par teh vrstic, imam še ful praznih vrstic, kar pomeni, da tako, vsak dan, ko pogledam to, si mislijo, o, koliko je še life pred menoj. Jaz sem drugi efekt dobil, ker sem videl ta koledar, ker mi sva isto stara ali pa podobno. Fuck. Ful malo še, ne? Ampak sej, to je, a veš, pesimizem, optimizem. Ja, zdaj so že znanstveniki, ki verjamejo to, da vsi rojeni, aj po 2000, da bojo dočakali nesmrtnost. A ja, to je ta Ray Kurzweil, ki je glavni na Googlu za ta future projekt, je res one future medical. On temu reče escape velocity. In vsi, ki smo zdaj stari do 30, smo v temu escape velocity. Escape velocity pa pomeni, da bomo prišli do točke, ko bo medicina toliko napredovala vsako leto, da ti bo extendala, se pravi, podaljšala life za 2 leti. Tudi boš bežil smrti, ne? Hodo. To on verjame, ne? Hodo. Zdaj pač, ne vem. Bilo bi... pred enim letom bi rekel, da je dober. Zdaj pa, ne vem. Ker veš, če si ti nesmrtena, ne? Ja. To mi je enkrat dober point rekel, ne? Kaj me vprašal, bi bil nesmrten, sem rekel itak. Pa je rekel, ja, od kje bi pa motivacija prišla? Ker ti ne bi imel raša, ne bi imel te paranoje, ki si razlagal, nič to ne bi. Ti bi lahko vedno rekel, vse bom jutr. Ker imaš na skonč. Ampak res vedno. Vedno lahko jutr. Se vsem. No, lahko bi te pa to prisililo to, da bi rekel, cel life bom živel. Kaj je zares, ko hočem delati? Kaj cel life? Ja, veš, zdaj life to kratek, da hočeš... A ja, 80 let bom živel tako, pa pa bom... Ne, recimo, kak zdaj živimo je. Da se zavedamo, life je ful kratek in probamo imeti hkrati ful velik impact, ful hočemo cash zaslužiti, ful hočemo postati slavni in smo preveč v tem rašu in nikoli ne appreciatamo life, nikoli se ne ustavamo. Mogoče to, da bi živel večno, bi nas prisililo k temu, da bi... Dobar point, ja. Da bi zares začel razmišljati, kaj hočemo delati svoj life, da bi se ful več igrali. A veš, kot če mi dva mislima, ok, mogoče imam še 10 let, da naredim kariero, bo zdaj hustala 24-7. Če pa ti misliš, ok. Ampak ti, tvoj argument je, mogoče to ni dobro, da bi 24-7 hustala. Ja. Ker si lahko. Ja. Veš, pol bi se mogoče ful več igral, ful mogoče bil sproščeni, ful bi... Tako da... Pa v navu bi bil, ne? Ja. Ti bi v bistvu, če bi živel 1 milijon let, bi mogoče bi trpel ful neke obdobja, neko obdobje bi ful žuru, bi bilo ful lepo. Pa bi pa mogoče lahko več časa bi imel, da priješ do tega, da je samo zdaj. Ja. Ker takrat res ne bi bilo časa, ne? Če ne bi nikoli umrl, ne?
čas je irrelevant. Mm-hmm. Zdaj, ko mi umremo, ne, zato mi rečemo, aha, ura je tok, moram iti tja, ne, ker se ti izteka čas. Ne. Takrat pa se ne bi stekal in bi rekel, zdaj sem pa sam zdaj. Ne. Recimo, ena hipoteza, ki imam, je, da bi pol ful, naša vrsta rabila ful več spanca. Ker bi vsaka generacija... Spanca? Ja. Veš, zdaj malo katamo back spanc. Sem, a veš, mi jaz se pogovarjal v prihodnosti, ki bojo solval debt, po mojo bojo tudi spanc. To res je. Bo sam pojedel nekaj, boš tako dubu in kaj dobiš med spanjem, ne vem. Ampak, ali pa boš šel za 5 minut na neke wave, pa boš spočitan. Ja, mislim, da, mislim, sej, to spanje je še ful ne raziskano področje. Ampak mislim, da osnovna funkcija spanja je v bistvu cleaning proces možganov, kjer se v bistvu oni nadijo generalno čiščenje. A prav možganov ali telesa? Možgan, mislim, tudi, ja. Verjetno tudi, mislim, celega telesa. Ampak prav, mislim, najbolj nejasno nam je še za enkrat, zakaj točno je spanje to pomembno, pa zakaj ga še ne moramo skakati. Mm. Kaj pa sanje? Sanje? Ja, to je pač vsak... Nek glič, ali kaj? Ja, mislim, tle je več te teori, ne vem kaj se sanjem dogaja, ampak mislim, jaz bi celo verjel, da imam neko funkcijo, ker... A, evolucijsko? Ja, da evolucijsko so imeli neko funkcijo. Sanje. Da mogoče malo predelaš stvari, ki so se ti zgodile, ne? Ja. Sam, zakaj pa pol lahko, ne vem, letiš, ali pa ne vem, to je čist... Da za make sense, ne? Evolucijsko, govorim. Mislim, zdaj, ko razmišljam, čemu so sanje najbolj podobne? Čemu so sanje najbolj podobne, ne vem, povej mi. Psihedeliki. Aha, kaj je to? Ja, mislim, mi imamo zdaj nek movement, mislim, nek movement, nek zdaj ful postaja in to, da ti zdraviš samega sebe z psihedeliki. To pomeni z ajaskami, z gobami itd. itd. Mogoče včasih v bistvu sanje temu služile, da si ti, da si benefite, ki jih danes dobiš z psihedeliki, lahko dobiš sko sanje. Sam je problem, ker lahko s psihedeliki, vprašanje, kaj misliš z zdravljenjem, ne? To je v bistvu vprašanje. Drugo vprašanje pa lahko si tu škodiš. Ne? A veš, imaš neke psihoze, pa imaš neke, sicer nimajo nekih gobe, recimo, nimajo nekih toksičnih učinkov na telo, dokazanih vsaj, ampak za mind lahko je tako intenzivna izkušnja, da imaš travmo, ne? Mm. In pa si damage forever. Ne? Se mogoče tudi kdo ima od kakih full bad sun, verjetno. Kako travmo. Ja, sodelovac mi je razlagal, da ima te, zbuja se po noč, pa je kako se reče, numb. Otrople. Ja, nekaj tako. Otopel. Otopel, ja, tako. Otopel. Ja, in se ne more premikati. Wow. Sem to neče psihično. Ja, mislim, psihično v smislu, je psihično, ja, se mi zdi, da je. Ok, da ne bova zdaj fulka, nisva strokovnjaka, ampak on v bistvu se zave, se zbudi, vidi stvari, ne, gleda, ne more pa nič premikati, ne more reči, recimo, punci, da ej, pomagi, ali pa, in je ful tako, anksiozen. Ampak kaj, to je 5 sekund. Ali je to 5 minut? Ne vem, ampak rekel bi tam 20 sekund, recimo pol minute. Ampak anksioznost, ne? Pa ti si nemočen, ne? Ampak to je tudi nek glič, ki se zgodi, ne? V možganih. Ne? Eno rutino, ki bi rad implementiral, je, da bi si dal zmeri pred grem spat nek intention. Aha, pred spanjami. Ja. Aha, tako kaj je vaska. Kaj si daš neko... To bi nek intention, ali pa nek challenge, na katerega hočem dobiti odgovor do jutra. A si kaj bral o tem, da to ja, formela? Ja, mislim, jaz sem včasih dost lucidno sanjal, sploh če sem med nepim je to bilo simple. Lucidne sanje so to, da ti med tem, ko sanjaš, sanje kontroliraš. Jaz sem to imel, ker sem bil mehen. Ja, skoraj vsako noč. Wow, hudo. Tam, ker sem bil 7, sem v bistvu v sanjah sem se zavedel, aha, zdaj sanjam in se nisem zbudil in potem sem lahko delal, kar sem hotel. Ne čist, ampak recimo hotel sem leteti, valjda, to vsi nekako v sanjah hočejo leteti. Lahko sem ful visok skočil, a veš, pa pol tako počas nazaj, pa sem še enkrat skočil, pa počas nazaj. In prav spomnim se na Čopovi, tam, kaj je una maketa, tam se je to dogajalo, sem videl malo in sem skočil ful in sem gledal. Mogoče kaj povezan z maketo, ne? Ker pa sem mesto videl tako, kot maketa. Ah, do. Inception. Ja, wow, dve. Ja, sorry. Intention, si rekel.
Ja, veš, ka, recimo, jaz se spomnim, da sem takrat sem dostkrat šel brainstormat o nekem challenge, tako da sem si vzel nap, da sem spal, ne vem, pol ure, eno uro in sem s temi, a veš, če imaš nek jasni intention, lahko bomo ful izkoristiš to, ta period, ki ga imaš vsak dan, ko spiš. Mogoče, ne vem, daj probi s tem pa. Rad, ja, s tem rad malo eksperimentirati začel. Sanje so, ja, tako so zelo, glih, zdaj sem začel eno knjigo brati, ki je v bistvu ena novela, o eni punčki, ki je slepa od kar je bila 6 mesecev stara. Okay. Pa mama je ob porodu umrla. Ne? Okay. In ona se je naučila videti svet s klikanjem, a veš, ona z usti klika in potem se odbija, tako kaj ne topir. Ja, to sem ja, hodo, slik. In ona opisuje, se pravi ta lik, opisuje, kako ona vidi svet. Ne? Kaj, to je fikcija? Fiction, ja. Okay. Sem ful, se ti bom dal pol. A ja, se lahko povem. 49th Mystic. Okay. Je naslov knjige. Dubil sem jo pa Aubrey Marcus, ki jo poznaš, ne? Yeah. Na njegovem blogu, on je rekel, da je ta knjiga njegova najljubša knjiga. Da, ne? Wow. Okay, to, da to po moje res ful pomena, ne? Pa jaz sem jo sicer šele začel, ampak mi je ful noro, no. Tako ful ima deep meaninge pa tako. No. Oh, wow. No in ona opisuje, kako vid svet, ne. Ona v bistvu vid razdaljo pa šejpe, oblike predmetov, ne. Okay. Ona recimo odpre hladilnik in poklika in ve, kakšne oblike je kečap, recimo, ne. In ona v bistvu vid, ne. In te nevroni v možganih, vizualni, so si zmapirali, da ona dejansko vid, ne. Wow. Ampak drugač vid kamine. Potem pa ona en problem, ko ona sanja, ne sva, kaj sva iz sanja, ne. Ko ona sanja, jo preganja en tak shadow man, ne. In vsaki, ona je v sanjah pa vid, ona ni slepa. In oni vsako noč vzeme vid. Ne. S tem pač, to so neki njeni strahovi, verjetno, ne. Okay. In zdaj se je zgodil, zdaj, čist na začetku sem, da ona tega shadow mana v realnosti, se pravi, ki je bila budna. Tudi začela slišati. Spravo ona poklika, ni nobenega tam, ampak vse ostalo je pa isto. In potem sem tako razmišljal, pri nas, ne, koliko se mi zanašamo na vid, za determiniranje realnosti, ne. Ker, veš, vid je, ful informacije dobiš iz njega, pa to, kar vidiš, rečeš, to je real, ne. Sanje, ok, tudi vidiš, ne, ampak malo drugače, ne. Ampak tako, ne, če bi ti nekdo vzel ta vid, ti v bistvu imaš lahko prisluhe, a veš, se imaš lahko tudi privide, ne. Ampak, kaj pa res, kaj ni, ne. A veš, če mapiraš s temi psihadeliki, vse zmešaš skupi, zmešaš sanjami skupi, a ne, kako boš rekel, aha, to je res, to ni, ne, iz tvojega subjektivnega pozicije, ne. In to je ful zanimivo, ne. Mislim, ne moš vedeti, ne, kaj je zares res. Gledal sem en dokumentac o fantu, ki se je to naučil, s klikanjem, tako da to je dejansko, se en folk naučil, ja, ful zanimivo. Ja, ful zanimivo, koliko je prilagodljivo naše telo, ne. V bistvu en čut vzemeš, malo se sprosti v možganih placa, potem se nekaj drugega zmapira, ne. Zdaj, nekaj je possible še, ne. Zdaj, ker so o tem klikanju govorili, sem se spomnil. A poznaš to zgodbo, da torej ni Kitty... Kaj Kitty? Kitty. Hello Kitty, tako. Ne, Kitty. Kitty ja? Kot žival. Mislim, ne bom te vprašal, kak je lavila tvoja prva asociacija na Hello Kitty, kot na Kit, kot... Moskva, ja, tudi sam ne vem, ne. Zanimivo možgani delo. Kiti komunicirajo s tem, da spušča neke frekvence. In poslušal sem v enem podcastu, da so našli kita, samotarja, ki je že ves live živi sam. In kaj so ugotovili, da komunicira na drugi frekvenci in ga nobeni ostali kiti ne zaznajo, ne slišijo ali ne... Spravo, on se ne more pogovarjati ja. Z meni. In že cel live živi ta kit sam. In ne more komunicirati z ostalimi. Pa on že cel laj, že od ja, začetka. Ja, ja. On pa dejansko mislil, da je ja. Mogoče kdaj videl kita. Svojo mamo je sigurno videl, ne. Ja, se tudi ne vem. Ampak tako, ja. Zanimiv, ja, ne. Ja, ful. Da tako, se ne poznaš, ne. Se on mogoče ne trpi, ne. Ker ne pozna. Eš ti, da če hočeš trpeti, moraš ja, vedeti, kaj izgublaš, ne. Ful imam v spominu, tako par let nazaj sem slišal to zgodbo, tako da je malo tako zamegljeno. Ampak ful imam v spominu, da je ta človek, ki je govoril o tem, govoril, da skozi spušča zvoke, kot da išče, ampak jih ne spušča po pravi frekvenciji. Tako da jaz imam v spominu, da je on kit osamljen, sam lahko, da je to, da... Ne, po mojem sploh ne ve, kaj pomeni to osamljen biti. Ali pa, ja, evolucijsko ga lahko neki, ja.
Maš prav, ja. Maš prav. Ja, zanimljivo. Kaj pa ti zdaj bereš? Več stvari berem. Berem How to change your mind o psihadelikah. Aha, ta Michael Pollan. Ja. To zdaj vsi berejo. V najnjih kalogih vsi. To se mora malo zamislim. Daj povej oči. Ja, psihadelika. S tabo mi je ful lažje se pogovarjati, zato ker podobne knjige so prebrala, na nek način so imela v zadnjih letih zelo podobne neke eksperience. Pa niti betreš te psihadelike, vse so sama. Ja, ja, ja. In, vse ostane med nama. In, ampak tako zmeri tako, in tebi se to včeraj zgodilo na predavanju od Petrika, ker se rekel, po drugem času sem pristal na predavanju, kjer nisem vedel nič o tem. Zdaj je bila čist nova ideja. Oziroma, to, kar pa sem vedel pa napačno, oziroma sem si kontra predstavljal. Ja, to je ta... A tudi je isto pri How to change your mind? Ne, ne, ne. Kaj sem hotel reče, da to se nam pogosto ne dogaja, zato ker smo v svojih bablih, ne, to pomeni. Mi dva mislimo, vsi berjo to knjigo, mislim, vsi, jaz pa ti pa še dva najna fremda in mislim, poverjetno dolgo, dolgo. Ne, sam veliko ljudi bere, ko vidim po Amazon. Ne, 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 ful je prodajna, lalala, ampak ja, ne večina. Ful, ja, ful, še vedno poli manjka 1%, mislim, mnogo manj kot 1% od celotne populacije. Ej, ta bubble, ne, to mi je zanimivo, kaj si rekel, da si v svojemu bublu. A veš, kaj sem ti rekel za resnično si šel ljubezen po domači? No, to je en tak tool, ki... Spravo, ja, jaz sem začel gledati reality show. Sploh nimam televizije že 5 let, ne, tako kot večina najinih. Ampak nekako sem prišel do tega, da sem začel gledati ljubezen po domače. Ej, sej to veš, da to bomo tako zrezali, da bo sam ta del. Klemen, ki reče, začel sem gledati ljubezen po domače. In to je podcast. Pika, ja, to je to. Zaključimo. Ne, ampak ne zaradi tega, da bi se posmehval ljudem, ne zaradi tega, da bi karkoli negativnega bilo, ampak sem v bistvu ful dubu iz tega. Dubu sem to, da sem šel ven iz svojega babla, ne. V bistvu ti si kar naenkrat dobiš uvid v svet, ki ga jaz nikoli ne bi imel stika z njim, ne. In to so pač bolj preprosti ljudje, s tem nič narobe, ampak pol vidiš, kaj pa če so bolj srečni, kot mi? A veš, kaj jih take prvinske, enostavne stvari lahko srečijo ali pa so zadovoljni, dovolje, to. In to je v bistvu ful dobro pojnta, ne, kaj sem ga dobil od tega. Tako da lahko se ujemaš v ta, da si v svojemu bablu, ne. Tako da probaš nekako ven iz tega. To bi mogoče biti celo dober test. Če gledaš ljubezen po domače in te zmoti ego. A da te zmoti v smislu, da se smeješ, ali da te zmoti, oni na robe delajo, ali... A veš, kaj, recimo, kaj jaz si predstavljam tako, da bi imel malo tega odpora, veš, tako, veš... A ja, jaz pa tega ne bom gledal, ker sem, ker je waste of time. Ja, pa tako, what the fuck je to? Jaz si ful je tako dober, oziroma še boljši test je, Eka tole enkrat rekel, ko misliš, da si spiritualen, pet za en teden domov živeti k svoji familiji. Treneraš ego, ne? Ja, ker lahko bi spiritualen s frendi v nekom okolju, ki ti je cool, pa ker si ga navajen, popriješ pa nazaj v neko familijo, kjer se spomneš nekih odnosov, kjer je mogoče nek starš bil siten, pa nek star, veš, in pol pride ta nek tvoj star vzoc obnašanja ven, tako da... Vidiš, da nisi spustil, ne? V bistvu rabiš te preizkušnje na te, kako bi rekel, duhovni poti, ne? Da zares testiraš sebe, a si spustil ego, pa koliko si ga spustil, ne? Ker, sej, kakor sva rekla, če smo mi dva zdaj, jama ni dober primer, ker tam tudi lahko trpiš, ker ti je dolg časa, ne? Ampak recimo, da je ful dober, pa mi ja se zdaj pogovarjava, pa rečeva, mi da ful nimava ego, kao, ne? Pa ne vem, a imaš punco, pa nekaj ona naredi, ne? Pa takole začutiš vse. In to je ful dober, ne? Ker to so testi oziroma preizkušnje, ne? In takrat moraš trenirati, ne? Takrat, kaj je težko, moraš trenirati, ne? Tudi on, ki laufa, pač ne hota, ne? Ki je atleta, ne? On pač gre do konca, ne? Da se testira. Oziroma, mogoče še bolj prav bi bilo reč, da ti moraš takrat, ki prije do tega, že biti natreniran včasih. Jaz sem ne moraš vedeti, če ne
priješ nikoli do tega. In potem tako, ti lahko rečeš, aha, zdaj sem imel preizkušnjo, a ne? Zdaj sem imel test in sem ga sfuril, nijam egota. Mogoče ni bila dost harda, ne, preizkušnja. Ajš, lahko se zgodi, ne vem, pač ljudje umerajo. A, mislim, zdaj govorim res tako najtežje stvari, a ne? A si takrat sposoben biti spiritual? A veš, ne? To je pa pol malo težje, ne? Ampak ja, to. Čakaj, ljubezen po domače, ja. Ja, ego te, da tega ne poveš, ne, ampak jaz sem to zdaj povedal, kam je, cool mi je point to, pa ni mi bad, če sem to gledal. Ne, ni mi bad, drugače ne gledam teh stvari, ne. To bom javno povedal, drugač, jaz tega ne. Jaz to že ne, ne, jaz pa ne, ne. Ampak, ne, to pa mi je bil dober point, no. Tako uvita, ne. Da vidiš, ni slabš pa boljša, ne. Sam pač drugačni svetovi obstajajo, ne. Drugačni svetovi. Andrej mi je dal, je fulkrat govoril o svojo o CEO-ju v prejšnji filmi, za katero on delal, da je v enem tipu, ki je rekel, on je rekel, tako ful toga dobro opisoval, da je tako hud CEO, da sva enkrat le sedel, sem ga ful hotel. CEO-om si sedel? Ja, s tem CEO-om, pol na Andrej's Connectu, sem ga povabil sem in sem ga ful spraševal o njegovih pristopih, vodenja. Andrej ga je predvsem hvala o tem, koliko dober lider je. Jaz sem pa pač čakval, da bo ta človek rekel, da je Harvard napisal to knjigo in to knjigo sem prečitil in zdaj futbol štekam. In on tako pravi, in jaz tako, ej, pa, daj mi povej, kje si ti naučil biti tak dober lider? Kdaj si poštekl, kaj nadit, pa kako se obnašati, pa exit, pa to. In on tako, ja, največ sem se naučil, ko sem gledal prvih 6 sezon Big Brotherja, ameriškega, angliškega, ne vem. Tako, okej. Okay. Ti si mislil, da te zabava. Ja. Da te zabava, kao, zapravil sem čas, ne. O, pa rekel, hec sem se, delal sem tako 18 ur na dan, bral sem knjige. Ampak ja, povej point, zakaj? Ja, ne, mislim, ful mi je bilo zanimivo, da je znal, recimo, iz Big Brotherja se toliko naučiti, no. Kaj, verjetno psihologijo gledal ljudi, kako se, kako upravljajo, on je to opisal, vse je ful dobro znal argumentirati, on je v bistvu to opisal, da je to ena redkih priložnost, ki jih imaš kot človek, da vidiš, ja viš, ker, ko se mi zdaj pogovarjamo, ti vidiš en del mene, ta del mene, ki se vzpostavi, ko si ti v bližini. Ko ti gre stran, ti mene ne vidiš več. In ti vidiš, zmeraj samo en del mene. Pri Big Brotherju, imaš pa, več plasti, ja, imaš pa to osebo v vseh situacijah, v več situacijah, več kontekstih in ti si v bistvu sposoben videti 360 stopinj te iste osebe. Ful dobro. In kot šef, kot CEO, kot vodja, boš zmeraj videl v ljudeh to eno perspektivo. In ta uvid v to, kak bi lahko ta slika izgledala. Veš, da v zadnji se skriva še ful več. Ja, ja. Ej, ful mi je bil dober point, ko smo zadnjič imeli predavanje, ki je rekel, ko vprašaš CEO je, a ste dober šef? Pa jih tako 80% reče, ja, jaz sem ful dober, pa vpraša nekaj zaposlenje, pa tako 20%, ne. To je to v bistvu, ker vsi se jim prilazujejo, veš, vsi si ti car, ne. Pa te upravljajo, pa, a ne. To pa malo je mogoče to, da ful je težko vedeti, kaj ne veš. V tem kontekstu tudi misliš? V vseh kontekstih. Ja. In ti zmeraj misliš, da je manj stvari, ki jih ne veš, koliko jih je dejansko. Ker če, kaj so že te faze? Prvo, ne veš, da ne veš, potem veš, da ne veš, potem veš in potem je zadnja faza, potem si ali tako neki, ali to implementiraš ali tako nekaj. Aha. Ampak sploh lahko priješ do, odvisno v kakšnem kontekstu se pogovarjava, ne? Če se pogovarjava, ne vem, o IT sektorju, pa si nek CEO, pa lahko rečeš, ok, vem. Ja. V primerjavi z ljudmi okoli. Ja. Ja. Sem zares pa nikoli ne veš. Mislim, ali obstavljajo neki fakti, ker ne veš, da jih ne veš. Veš, mi zdaj ne veva, da ne veva nekih stvari o vesolju. Ker je toliko dal sran, da sploh ne veva, da jih to ne veva. To definitivno. Ja. Mislim, in veva, da ne veva, ja, definitivno. Ja. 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 Se pravi fizika. Ja. No, pa še milijon ostalih stvari. Ja, ki jih še nismo. Mislim, mi je tako, ne veva, da ne veva, da obstaja področje. Ja. A ja, ker se nekdo s tem ukvarja. Ja, ja. Že to ne veva. Kaj še lepo, vse znotraj tega. Vse, kar je v tem področju. Pa pa še kaj, on, ki je največji motherfucker tega področja, kaj pa še on ne ve? Kaj mi da niti ne veš. Ja, tako da. Klemen je mogel iti lulat, tako da smo mogli prekinti.
Ali to gledaš, to tam? Ja, se ne. Ja, jaz sem imel mikrofon prižgan, ja. Tako da poslušajte pol, kaj bo kaj. Samo eno sporočilce pusti. Ja, zdaj moram spet v flow padet, ne? Dej ti bo nam pripravljena vprašanja. Ja, sploh še nisem prišel na vprašanja, mate. Tok ima zapovedati. Vprašanja. Kaj... Idemo. Kaj je zadnja... Kaj cimo stvar, ki se ti je leto zgodila, ali pa v neki bližnji preteklosti, ki si spremenil svoje mnenje o nje? Zdaj ne vem, če lahko to povem. okay, in to vem, zakaj si vprašal. Ampak rekel bom to, kar sem že prej omenil, da sem malo to svojo racionalo dal na stran in sem malo začel bolj poslušati ta svoj drugi del. Zdaj ni emocionalni del, ampak je bolj tak, a veš, spiritual, pa bolj ne rabiti vse, scientific, a ne. Ful bolj več podarka dajem na ta subjective experience, a ne. In jaz imam sam svoj experience, ne vem pa, kakšne imajo drugi, ne. To je po moje, to je po moje infinite, a ne. Prej sem to nekako tako zavračil, ne, veš, to mi živimo v skupnem svetu, imamo znanstveno metodo, da definiramo, kaj je res, ne. Danes se to malo bolj upustil, a ne, še vedno tako science deluje, pa je res, ne pravim, da ne moreš determinirati resnice, ampak verjamem, da ne moreš vsega razložiti, ne. In to smo imeli enkrat tako zanimivo debato, ne, sodelavci, ka parih verjame, da enkrat bomo lahko vse s to metodo razložili, ne, pač vse, ne. Jaz sem malo bolj skeptičen, ne. Ker, da boš vse razložil, boš mogel, po moje, drugače začeti razmišljati. Ne s tem načinom. To sem zadnje čase največja taka sprememba. V bistvu največja sprememba v lajfu, a ne. Ja, spustiš v ne pretekle načine razmišljanja, a ne. In si ful navezen na njih in je malo painful, a ne. Ampak to sem jaz vedno verjel, a ne, da v lajfu sem doskrat spremenil mnenje glede enih stvari, ne. Sam glede tega sem pa vedno verjel, glede tega pa nikoli ne bom. A veš, znanost je the way to go for every question, ne. Zdaj pač sem to malo adjustil, ne, tako da. Zdaj sem v tej fazi, ne vem, vem, da ne vem. Ne. In po moje bom ostal, ja, to je spet ta, ne. A že vedno misliš, aha, zdaj vem, a ne. Tako da zdaj res ne vem, nač. Tako da. Kaj pa ti? Mogoče to, da sem včasih bil mišljenja, da moč vsako sekundo biti produktivn. Recimo, leto sem prvič začel poslušati muziko. V smislu, jaz sem zmeraj imel muziko, ko sem delal za background. Ampak, ko sem jaz komjutil, ko sem hodil, bil na bajku, moraš podcast, moraš knjigo, moraš nekaj, da... Knjiga, podcast. In letos sem si kupil naročil na Spotify, tako da, recimo to, da mogoče ne rabiš vsako sekundo biti produktivn. Ja, to staraš se verjetno. Ja. Bolj se, a veš, vse se umerja, dovoliš si zabušavati kdaj, ne. V bistvu sploh ni več pol zabušavanje, ne. Ja. A veš, zabušavanje je label, ki ga daš ti gor, ne. Ampak ja, v bistvu delaš take stvari, ki bi prej mislil, da je zabušavanje, zdaj pa samo živaš v življenju, ne, pač muski. Ja. Kaj si se s kolesom vozil, si rekel danes, ne. Ja. Daj povej to, kaj? Prigodo. Mislim, prigodo. Ja, ne, da mislim. Da se ti dogaja to, kar mene zdržniki, ne. Ja, ne, skladno smo prej. Pač Jani gre nekam s kolesom in pač nazaj prije brez in je tako. Vaj, da meni. Tako da, ja, ful. Ja, to so pa te navade, ne. Ej. Ja. A imaš kako stvar, ki si jo kupil, ki te osrečuje? Ki me osrečuje? Ja. Veš, kaj tako, zdaj smo se, ja, cash ne osrečuje, ampak, ok, a imaš kaj, ki si si pa kupil, rečeš, a, to me pa še vedno da tako, a pa v good vibe, recimo, da me tako... A lahko tako rečem, imam stvari, ki mi dajo užitek, po moje me pa nič ne osrečuje, no. Ful ločujem to, sreča pa užitek. A veš, sreča je tako state, okay, ki ga ne more nič spremeniti. Da te, in že da, to da je, te da v nek state, pardon, kjer se ful dobro počutiš. Tako.
Ne. Ne. Mislim, ne, ne. Evo, zdaj mi nič ne pade na pamet. Zdaj bom jaz ful pocenil spadu, ker jih imam par. Ne. Nekaj, jaz sem ful razmišljal... ne, mislim, ful sem razmišljal o tem... Ne zdi se mi, da pač resnica ni toliko simpel, kot nič te ne osrečuje, kad kupiš. Me je, se mi zdi, pač bolj kompleksna, pa mogoče ja, resnica nekaj vmes. Okej, deva besedo osrečuje zamenjati z... da v state, ki, v nek pozitiven state, kjer se dobro počutim. Ja, okay, okay. To hočem. A pa pozitiven impact ima na tvoj life, kakorkoli. Ja, ja. Na, bol, ja, na tist trenutek me, ja. Me nasmeji konstantno, tudi po mesecih, recimo, uporabe. Ja, Kindle. Kindle. Okej, jaz sem imel 5 let, ne, da bo 10 let. Ja. 10 let sem imel Kindle. Okay. Ampak to je bil on star, ne? Ja, ja. Zdaj sem si pa tega premium kupil, ja, ja. Ko je Oasis, ne? Ja, ja. In ne vem, kaj ga prijem v roko. Ful užitko. In ko si sam, v temi, zvečer, ja, ja, ja. Ki ga prijemeš v roko. Ne, okay. Dovolj. ne vem, tako tanjši je, a veš, ne? Ej, se veš, da oni, ki bojo to... A to boš tudi zrezal. Ne. Tanjši je, ki ga prijem v roko. Že, ja. Yeah. Ne, ampak folk, ki bo to poslušal, ne gledu. ti si tako pokazal... Ampak ki mu bo skipal do tja. Ja, okay. Ne, ampak, ja, Kindle, ne vem, ful je boljša kvaliteta vsega, pa to vem, da je čist isto, kot un prejšen Kindle, z funkcionalnega vidika, ja, ja, ja. Ampak če si to spraševal tako emotionally, ki ga, ja, ga ja, veš, ja, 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 ki ga ja, ja. To v bistvu, no, to mi je cool, da sem ja. Si kupil, ja. Skozi naročujem na Amazonu, to sem si zanič pogovarjala. Ja, ja, mislim, jaz sem zdaj, hkrati je prišla oba iz obdobja minimalizma. Ja. Jaz sem tako, pa 2-3 leta se mi zdi. Vse, kar sem ovnil... Je moglo imeti funkcijo. Je moglo imeti funkcijo in tega je bilo toliko malo, da sem v svojo kavčko lahko spakiral vse, kar jaz ovnam v življenju. In zdaj sem v drugem ekstremu, kot ko vse, kar je potencialno zanimivo, hočem kupiti in eksperimentirati s tem. Zdaj si mi kažel na Amazonu, ali sem videl tvoj historial. Yeah. Si uno imel, to je v bistvu tak trak, ki si ga ponoči nalepaš in ti rašer, da lažje dihaš. Pol, še bolj smešna stvar, je pa uno za med prste. Ki v bistvu je taka, lepo je. To moram zdaj povedati. To so ti love hacki, ne? Ja, ne. To so tvoje stvari, ki te osrečujem, ja, ker povej. Ja, ja, ja. Pač to, ki daš med prste, da ti prste narazen drži ponoči. Moj life trenutno je zgleda toliko dober, da problemi, s katerimi se ta moment ukvarjam, je to, da bi rad imel malo manj plosko nogo, oziroma podplat. Oh, in eden izmed načinov, kak zdaj rešujem ta svoj... major pain. Major pain v tem, da pač moja... Glavni problem, vle. Moj podplat je pač mal preveč ravn, je to, da si po noči, da sem zdaj eksperimentiral. Med drugim tudi s tem, da sem si dal med prste tisto gumo, ker ti tiši prste na razni... Zakaj pa? Zakaj to? Ja, ker... naj bi ti to raztegna neke stvari na podplatu, pa tle... Pa ker, kam mi čevle nosimo, to ni naravno, ne? Nam v bistvu točno to skupi daje in točno pol to. Točno to. Samo to lahko solvaš s tem, pa pol spet čevel daš. Meni so se prsti ful lepš poravnali v zadnjem letu, ampak sem delal še ful ostalih vaj za kaj pa te čevli? To so pa v bistvu, to je Vivo Barefoot znamka in simulira... Až dobro, referen link od svega. Koda Jani 25%. Ne, povej, sorry. Ki simulira bosohojo. Aha. Ja, folk misli, da, mislim, zaradi izgleda si jih definitivno nisem kupil, ja, ker nisem ja, ja. Moč najlepši čeli na svetu, ampak toliko zelo sem se navadil bose hoje v zadnjih 2 letih, da če imam čevlje gor, mi ful sedajo taki čevlje, ker v bistvu te čevlje nimajo debelega podplata, ta podplat je toliko tanek, da nima peta opore, ker klasični čevlji, recimo sploh te, mislim, Nike-ice, Adidas-ke pa to, imajo... Take. Ma je ful takole. Ja, tle je več problemov, kolikor zdaj razumem. Prvi problem je to, da ti povzroča to, da imaš prste preveč stisne skupaj in posledično pohabljene.
Mislim, ekstremen primer tega so baletke, če si kdaj videl, kak je prste imajo. Pač, če skozi ti tišeš v nenaravn položaj, prste na koncu pride do pač tega... Kar je, deformacije. Ja, do neke deformacije, ki je lahko vizualna, lahko pa dejansko povzroči to, da ti slabš stojiš, se slabš premikaš. In pa ti to lahko na hrbtenico vpliva. Točno to, točno to. Zdaj, drug problem je pa to, da ko imaš ti ful oblaženo peto, boš ti avtomatsko začel preveč po petah hoditi. A ni prav, da tako hodiš po peti pa prst? Nisem ekspet, ampak kolikor vem do zdaj je tako, da ko tečeš, tečeš prsti pete. A res? A ja. Ko hodiš, peta prsti, ampak ne tako. To meni mora biti ful bolj smooth. Mal peta, ampak tako, načelo mal ravno. To, točno to, ker večina folka pa teče, tako da napolno nabija peta prsti. A ti laufaš? Ne. Ampak izključno zaradi tega, ker se probam zdaj zrediti. Tako da probam če manj... anaerobne vaje delati. Čim manj tega, ne? Se pravi, čim manj laufa, ne? Kardija, ne? Ja. Čim manj kardija. Pa kaj ješ več, ne? Ful jem. V lajfu nisem toliko jedel, kot zdaj jem. Ej, veš kaj me zanima? Kaj jaz delam ta intermittent fasting, se pravi, to pomeni, da 16 ur ne jem, se pravi, okno 16 ur, kaj ne jem, pa jem pol samo 8 ur, ne? Se pravi, okno imaš, ne? In v bistvu, od vseh teh stvari, ki se bo po moje danes pogovarjala, glede healtha, glede fitnessa, to mi je najbolj spremenilo. Ali pa tako impact naredil. Ja. Se pravi, zajtrk preskočem, jaz sem zjutraj toliko energije, ker nič telo ne presnavlja. No. Ti pa zdaj ješ ful, pa me zanima, pa zanj smo bili na zajtrku. Mislim, jaz sem bil ful časa sem delal isto festival. Zanima, koliko je z energijo? Je. Jaz bi rekel, da sem čutil več energije, ker sem delal festing. Ampak za mene največji benefit je bil to, ker sem delal ful praktično, da nikoli več nisem to klačen, da ne moram funkcionirati. To meni kar naenkrat sem se počutil, ker supermen, ker pač lahko cel dan nič ne jem, če je taka situacija. Ne vem, pač, ne vem, sem na potovanju, pa je bila jedu, šit preč mene, danes sem bom cel dan jedu. A ti si imel tako dnevne, cele? Ne, jaz sem delal intermittent fasting, samo kaj se zgodi, ko ti telo v bistvu naučiš biti klačen. In da je to ok. A veš, kaj imaš folk, ki pač, ne vem, spusti malco in ob dveh več ne more razmišljati. Jaz lahko grem zdaj dva dni brez hrane, ka nič. In to se mi zdi ful praktično. Ampak kaj pa z vedika energiji? A ja, si rekel, da si imel več. Ampak mislim, že imaš manj zdaj tudi, če bi normalno jedel, ker zdaj več ješ, ne? Na splošno. Ne vem. Mislim, najbolj bad mi je to, kot ful časa zgubim za tem, ker pač jem. Ampak sem se ne jem toliko veliko. Mislim, jem, ne jem štikrat na napravo zdaj jes, no. Še še ješ. Najbrž ne kuhaš, ne? Zelo malo kuham, zati si pa namrat nadim, vse ostalo jem v zvoni. Ampak to imam še zdaj par mesecev, rad bi še par mesecev gejnil. Aha, na lagu? Ja. Pa pa kaj? Pa se pa... Pa pa... V bistvu se prav ful veselim festinga, ker... Ej, kaj ste krat, kaj gremo na Tajsko, ne? Čeprav tam je v bistvu najbolj bad. Ne, do takrat boš... Točno, ja. Sedem posto maščabe. Sedem posto maščabe, valjda. Če ne, te na plane ne spustijo, ne? Tako da je, ful hodov. Kaj sem hotel reči, fasting, kaj sem... Ne, lej, gre naprej. Ja, o tem sem govorilo, da zdaj si ful kup... A ja, točno, no, to ste hotel povedati. Kaj me osrečuje, ne, kaj me spravilo v dober state? Poj. Že ful časa od momenta, ko sem to kupil. Prva stvar, ki se jo najdel, je bil motor. Po dveh letih, ko se peljem z motorjem, je tako ful lepo vreme, s kratkih rokav, da me tako malo piha. Prav, skoraj zmeri, ko se vozim z motorjem, sem tako... Tako ful free. Ono, nasmejano, tako, res sem vam dober. Prav, mislim, ni še minila ta faza, isti motor, mislim, tudi imam isto A do B točke, ko se vozim, je pač ista destinacija. Tako, res mi je dober, še vedno. Ampak zdaj sem pa najdel stvari, ki me pa še bolj spravljala v dober state. Ful hočeš zdaj se izgledati, osrečuje. Ne, se lahko te osrečuje. Je pa električen longboard. To je, sam poganja se, ne? Ja, to je longboard skate, velik skate na daljinski, da pač daš gasi in bremzaš.
In prav po mojemu je vzorc pri teh stvareh, da kombinacija muske, lepega vremena, da čutim veter, ki mi piha, in da jaz nekako komjutam. Lepe punce? Ja, ne, mogoče. Mogoče. Tako da motor in longboard sta bile stvari, ki... A, naročena na Spotify. Ok. Me je spravila v zelo... Ok, dobro. Če gre v te scene naročnine, pol ja, itak. Ja. Pol je par stvari. Ja. To... Kaj pa imaš vse subscriptione? Spotify... To, da jaz plačujem Spotify, še več sam sem na tvoj Netflix. audiobooks od Amazona. Audible? Ja, Audible. Audible. Znaš kaj, meditation? Ne. Ne, ne ti? Počeš. Jaz imam com. C-A-L-M. Aha, ja. Ne, jaz imam insight in ni za plačati. A ja! Ok, zdaj sem se pospomnil pravi stvari. Okay. Zraven ofisa, zdaj tudi malo reklamo naredil, je Avstrija Trend Hotel. Ok. Okay, to je pa, evo, to je bil pa epifani. Pa ne, tako ne hodim v hotel, pa tako malo. Ampak oni imajo savne spodi, se prav spa. In jaz grem po službi, kar pogosto, ne, dvakrat na teden, grem dol v spa za 2 ure in glih v tistim časovnem terminu ni načeloma nobenega. Hodan. Da nam zdaj kdo hodi, terih petih. No in imam Kindla, berem, saunam se, meditiram v sauni. Hodan. Tako da sem pol združil v bistvu meditacija, saunanje pa branje knjig v nek ritual, ki ga imam zase, ki je 2-urni. Pa v bistvu kadarkoli grem lahko, zato ker ti plačaš tam po uri in dobiš tako natikače, plašč, brisače, tako da ne rabiš ti zjutraj razmišljati. Veš, ko greš v gym, recimo, moram to sabo vzeti, da grem pol. Neč, lahko tako, zjutraj greš in potem se spomniš po kosilu, da bi šel pa v savno. Napišeš SMS, da pržgejo savne, ne? Imajo turško, finsko, pa herbal, ali neko zemljsko, ne vem, kam ni toliko vroča, tako da ono pa ne hodim. In to je to. To me v bistvu ne osrečuje, ampak to mi tako res pomiri mind, a veš. Ker ti piješ un svet, še tako ful lepo je vse zrihtan. Buda sečil, diši vse, vse mirno, čajčka si naliješ, zeleni. In v bistvu imaš nek tak ritual, ki tako zapreš se v nek drug svet, a ne. V bistvu greš še tako v Avstrija Trend Hotel, greš dol v klet -2. In pol noter in je spa noter, čist mirno vse, tako da to. Meni je to dobro, ne vem kak se reče, pa mislim, da si rekel, da imaš ti isto. Veš tista zadeva, kad daš not vodo, pa eterična olja. A je nek purifier? Vlažilec zraka. Ni purifier. A ne? Samo vlaži. Ja. Vlažilec zraka. Meni je že tisto... Eterična olja daš not in pol ti prska. In tako zvečer, berem, ali pa kje delaš na kompu, in tako tema, in tisto ima tako ful lepe te lučke zberem, in pa tako lepo gudi in diši, recimo tisto me to dava. Ja, to je tudi cool. Pa še nekaj sem se spomnil, ko si rekel, pa sem pol, pa sem pozabil. Ja, to govorim, da vmes, kar pozabiš. Ne, nekaj sem za ta spa, ne vem, ne vem, kaj je bilo. Ja, savne tudi mene ful dogajajo. A ja, ker so že glih v teh Tim Ferriss scenah, a ne. Kaj je ta, kaj greš noter, kaj te da na -150? Krioterapija. Krioterapija. Ja. Ne vem, koliko jih ima v Ljubljani, mislim, da en ali dva... Vse, če pogugla, folk bo videl. To je v bistvu not greš za 3 minute in ti dušik in shladi zrak okoli tebe, sam je suha, ne, na -150, -180 in ti si 3 minute tam in ful prekrvavitev, adrenalin, ful ti hormonov sproža, ne, ki to ima ustrez za telo. Tudi to je ful dobro, pa imaš pa... A to hodiš? Ja. A te je? V Shoes Fitnessu imajo, tam pri Franci na Balanci. A pogreš pa še v Franc na Valanci? Pa na enega. Enega kratkega. Ja, pa če ženo ne teži. Ne. Tam je pač fitness, v katerega hodim in zdaj so tja predstavili. Prej je bilo pa v Tivoli. To je to. Pa imaš pa še eno zanimivo stvar v Ljubljani. To so vse stvari, ki jih ni bilo pred
tremi leti, recimo, kaj si poslušal Joe Rogana, pa so oni tako, pa sem pa gledal tako, kam bi lahko jaz travelu v Evropi, Duna. Res, hodil sem iti na ta isolation, sensory deprivation tank. Se pravi, greš noter, not je full slana voda. Taka komora. Komora za lebdenje, se reče. In ti greš v bistvu to komoro in ful je visoka koncentrat soli, tako da ti lebdiš, ne rabiš se truditi, ti si pač nad vodo avtomatsko. Pa temperatura vode je ista. Je točna k telo, se pravi 37 pa pol, ne? Pa te zaprejo to komoro, tako da je tudi zvočno izolirana, nič ne slišiš, nič ne vidiš, nič ne čutiš. In eni ljudje imajo halucinacije noter, ne? Tako da, ker je to... Kaj imaš pa ti? Jaz nisem imel halucinacije. Sam ful se sprostim, tako napolno. Kar nek tak zelo deep meditation state, pa eno uro traja, ne. Tako da ti nič ne slišaš, a ne, ti slišaš samo svoj glas. A veš, kaj ti govori. In pa, kaj se to umiri, pa je pa tako res interesting, ne. Veš, kaj sem še jaz probil? Kisikovo komodo. Aha. A to spiš v tem? Ne. To greš noti in... Noc si eno uro, tako da lahko bi spal. Sem slišal, da je na tek, ne? Ker ti ne moreš te svoje količine kisika, ki jo imaš v krvi, ne moreš neki ful razlik delati. Ne moreš jo ful izboljšati. Oksidacijo. Ne, nič je v bistvu to glavni point. Aha, okej. A si bi sam malo zadeti in to je to. Mislim... Friend je rekel, da ful čuti boljšo regeneracijo potem. Po vadbi. Ful lajčno... Ej, ti pa oreg danes piješ, ajga. Je dobro si dal to not. Ja, ti jo šeč. A je voda zmanjkalo? Ja. Sej, ja. Čekaj, da je sam jaz takole. Hvala. Mislim, da je fudal tudi o tem... No, okej, ne bom, ampak ja, jaz pa dobenih teh stvari nisem čutil ful nega, tudi v ta tank, izolation. Eno uro, kaj, nič, ti je bilo? Ne, mislim, ful je ta pritis, no, še, mislim, ful čuti, samo pač pokaz... Sam čepke možeš dati not. V izolation, ja, izolation tanko, ja. Ne, v izolation tank sem že ful let nazaj, ne vem, pač zaspal sem. A ja, zaspal si? Ja, tako da... Aja, to pa res bedno. Mislim, drag spanec. Hvala, drag spanec, ja. Ne, sej, koliko je ene, 25 evrov na uro. Ja, zdaj to ful pocena, tudi kisiko, ne, kisiko je več, se mi zdi. Hvala. Ne, dosti več. A čekaj, bom natočil si, popa. A lahko ne, za ključek. Ne, mislim, ne zaključujem. Je malo še 4 ure. Ja, a zdaj, da gre na eno tako hard vprašanje. Ok. Kaj je trenutno tvoj največji strah v življenju? Ok. Tako, ok, a se moram... Ne, sem tako, ok. Par, pet, ero. Ja, tudi, člado gor. Največji stragar moj je, zelo bom tako, ne bom povedal dobesedno, ker ne moram, ampak bom probal pač čim bolj jasno povedati, ne. To, kar sem jaz prej bil, odvršt, pa iti pač naprej, ne. In zdaj imaš tega, kar sem jaz bil prej, pa tega, kar jaz kam grem, a ne, pa kaj hočem biti, se v bistvu vleče... A bila o identiteti, ali kaj? Biti, ne vem, a veš ti, kdo si ti, kakšne imaš value je, recimo to je, kakšne imaš vrednote, ne. Kakšne imaš vrednote, v kaj verjameš to, kar sem prej razlagal glede science-a, a veš, s katerimi stvarimi se ukvarjaš, a ne. Te stvari mi zdaj tako nekako narazen vlečejo, ne. A veš, ta hoče, noče umreti, a ne, ta star, ta pa hoče iti pač naprej, a ne, ta good guy, ne. In v bistvu ta uporablja vse metode, a veš, strah, dvom ti dan, a veš, implantira v brain, a ne. Vse trike pa zvijače, a veš, proba, a ne, te nekako, a veš, in to bom skozi, a veš, včasih mu podležam, a ne, pa pol tako, ja, to je. Ok, ampak, ne vem, če čiš tega. Ja, sej sem rekel, da bom zelo tako. To pomeni, a sem te prav štekl, če rečem, v bistvu,
rad bi ponotranil neke nove belife, neke nove pripriče. In ja. Straglaš s tem, zato ker tvoj prejšnji Klemen noče spustiti nekih starih prepričanj. Ja, zato ker pol on zgine, a ne? A veš? In pol on te pač najbolj pozna, ker je tudi del teme, a ne? In pol proba z vsemi forami, da ne bo umrl, a ne? Ampak ta nov del, a veš, kaj si rekel, novi belifi, ja. Lahko tako rečeš, ampak bolj je tako, da odvržeš vse. A veš, da odvržeš vse, kar ti je pomembno, da nisi atečen na stvari, a ne? Okay. Bolj ta budistična scena, a ne? V bistvu ni tako novi belifi so, pa zdaj sem atečen na to. Ampak vse, da odvrneš in to je čist, odvržeš, a ne? In to je čist drug koncept, kot ta, ki se je pa držal nekih stvari, aha, jaz sem ta, jaz sem tak pa tak, to delam, a sem successful, veš, vse te labeli, ki so se ustvarili do zdaj, ne? In to je v bistvu nek tak struggle. Ja, to je ful zajebano, zato ker, ko začneš, ko se poistoveti z neko identiteto, boš naredil vse, da ohranjaš to identiteto. Ja, ta identiteta bo mogoče to naredila, ne ti, ne. Ja. A ja. Kdo si ti, ti v bistvu, to je gor nametana, ne. Ja. A veš, identiteta, ta label, ta label, ta label, jaz sem tako pa tako odraščal, jaz sem tako pa tako, zato sem jaz takšen, ali pa jaz pa tega ne toleriram, recimo, ne. Zmeri dobi... To so vse neki... A kdaj opaziš, ko se s kom pogovarjaš, jaz to tok, prav tako zazvoni mi, ko slišim to. Koliko ljudi še vedno opisuje kako stvar in izreče besede, ja, tak sem pač jaz. Veš, kaj se reče? To sem glih pred kratkim, sem se malo hecil z tega. Kaj reče, tak sem. Kao, to sem pač jaz. A me sprejmeš? Ali pa ne, ali veš kaj, ali pa kao, ne. Tako ne, to ne. Tak kar, sem, to pomeni, ne bom se spremenil, ja. Tak sem. No, kar je mogoče, tudi zato je čas in plac. Ker v eni fazi life-a moč akceptat, kad si. In takrat moč reči, to sem jaz. Poglejte me, to sem jaz. Mogoče to samo faza, neka predhodna faza, preden ti priješ v fazo, ki pa rečeš, jaz sem, kar jaz hočem biti, jaz zbiram, kaj sem. Ali pa nač. Ja, ali pa nač, ja. Ja. Takrat, to mogoče dejansko neka faza, ki v bistvu, ki ima svoj namen v neki fazi life-a. Da ti rečeš, to sem pač jaz. Vse ima perfekt namen, po moje. Mislim, ok, to je zdaj tako, ne. Kakor kdo verjame, ne, ampak... ja, mislim, lahko tako gledaš, da ima vse svoj namen. Ja. Ker itak testirati ne moreš, a nima, ne. Pač ti imaš en ta... Ja, ja. Lahko je pa vse totalno random. Random kaos in nima nič namena, ne. Recimo, life ni namena. To je, kar je in pol umreš in pač v bistvu nima veze, ne. Po moje je boljš verjeti v prvo. Boljš v kakem kontekstu? Za happiness. A, ok. Če optimiziraš life za happiness, ja. Ja. Aha, ok, to je zanimiva debata, ker, a veš, kaj si me vprašal, kaj pomeni boljš? Mislim, kaj pa pomeni boljš? Yeah. Kaj boljš? Kaj ta beseda pomeni? To pomeni, da si bolj happy, ne? Visno od katerega konteksta. A je kdaj boljš, pa da si, pa da ta, se pravi, narediš nekaj, kar je dober, okay. Pa si manj happy? A to dvoje lahko živiš? Ja, short pa long term imaš. Ampak, a veš, kaj govorim o happinessu, mislim, ja. Tem state-u, ki je neodvisen od... Neodvisen. Neodvisen od situacije zonanja. Spravo, ne glede na to, kaj se ti zgodi, ti si še vedno v tem state-u, a ne? Ker če se ti, glede na situacijo, aha, ta situacija se mi zgodi, zdaj sem happy, pol se mi ena zgodi, ne bom happy, boš imel skozi ta suffering, ne? Ja. In pol govorim o tem happinessu, ne? Ultimate happiness je pa nad tema, ne? V bistvu ni sufferinga, ne? In potem se vprašaš, a je nekaj, kar narediš dober, ali lahko nič ta ultimate happiness? Po moje je to definicija dobrega, ne? Še kaj sem jaz včasih doskrat, kjer v vprašanju sem doskrat friendov zastavil. In to je toliko fascinantno. Jaz sem včasih, prav spomenem se, ful ljudi spraševal, koliko so srečni od 1 do 10. Ok. In to jaz skozi delam drugače. A ja? Ja, jaz skozi to delam. Aha. No, ne vem, kaj si ti opazil. Jaz sem bil šokiran, koliko nizko se folk oceni. Folk, za katerega bi jaz,
kot zunanji opazovalec njihovega lajfa, bi, recimo, bi sklep, da bi se dal ful više. Ampak ti vzemaš svojo lestvico? Ja, vsak ima svojo lestvico, valjda. Ampak... Pa ti on svojo pove, pa ti njegov rezultat daš na svojo lestvico, ne? Ti ne veš, kakšna je njegova lestvica. Lahko je njegova sedanka, aha. Tvoja više, dvojka. Ja. A veš, lahko je, ja, njegova sedanka je lahko tvoja dvojka. Ne. Ja. Obratno. Njegova dvojka, sorry, obratno. Ja. Lahko je kar kol. Ja, ja. Ampak njegova dvojka, ti rečeš, on je depresed. Ja, on je pa v bistvu... V bistvu ja, pa on doživ v lajfu desetko, ja, ja. Ki je tvoja stotka. Ja, ja. In, a veš, ne veš, kaj je scale, ne? Ja, ta lesa je ful subjektivna. Ampak vse en, se mi je zdelo, da ta folk ima feeling... A veš, noben je rekel šest, pa tako, že to je ful dober. Ampak šest je tako... Just ja, above average. Ja. Ja. Ful bo tako pet, šest. Ampak ne s feelingom, že to je ful, a veš... The best. Ja, men večino je folka reče sedem, ali pa osem. Ja, jaz sem imel 607, da recimo je bilo ful veliko. Oziroma, te sem si zapomnil, ker je bilo tako, ja, mogoče nisem o tem razmišljal, da lestvica je lahko toliko drugačna, moja pa njihova, da šest v bistvu ti nič ne pove. Ja, v bistvu lahko milijon drugačna. Ja, A veš, ne? To res, ja. Ker oni so lahko en obdobje life-a imeli toliko amazing life, kak ti niti sanjati ne moraš, recimo dajem zdaj ekstrem. In to je njihova desetka. Ja, to je res. In on ne more pol reči devet. Ja. On je full daleč od tega, ampak je še vedno full happy. To je res, ja. To so te stvari, a veš, kak se sprejel ljubezni po doma, to so te različni svetovi, ki ga ima vsak od nas, ga ima v sebi in ti ne moreš vedeti za drugega, ne. Ja, to je res. Ej, kaj... Kaj je bil... A se spomniš kakega na sveta, ki si ga dobil ti, pa ki ga full folka dobi, pa zdaj misliš, da je napačen. O life-u. Recimo jaz... Bod, kar si. Au. Ker ni napačen, samo je... Ker nisi nič. Pač ti si kar trenutno, a veš, lahko je to ful slabo, kar si. Okej. A veš, nekdo reče, ne vem, grem na job intervju, pa mu nekdo reče, ej, bod, kar si. Ja. Okej, job intervju ni, ker vsi neki fejkajo, ampak recimo na date greš, ne. Na zmenek, lej, sam bod, kar si in tako ne. Oziroma tudi, kar folk sploh ne ve, kaj je. Tudi že zaradi tega je to slabo. Kako boš bil sploh, ne. Ja. Okej, ja, to je nekaj. Recimo, je men, ki pogledam nazaj, je bil to sam faks končaj. Ja, itak to tudi pri meni, valjda. To je bil ful, recimo... Pa bo vse v redu. Ja. Ej, pa bo super, Jani, ti. Lej, ta faks, to stisne. Oziroma, to... Zdaj le stisneš? Ja, pa. Amazing je. Koliko pa si od 1 do 10? 3. Pa si tako. Ja, to. Pa nikoli ne bom pozabil, ko sem bil v osnovni šoli, mi je eden stariš, pa ne spomnim se kdo, ampak spomnim se, da sem bil tako, damn, a je to res? Eden mi je rekel, bod srečen, da si v šoli, ker nikoli več ne boš imel toliko dobro, koliko sem raz zdaj. Oh, koliko depresen. In pa sem bil tako, fuck, tale osnovna šola je kar tako, vse je good, sam ni zdaj to glih live. Oh. Fuck, a nikoli ni boljš. A to zdaj se vam najboljš. Za to otroko rečeš, ne? Ja. Ej, zdaj pa motivacijo me je za live. Ja. Tako, ful slabše prije, sploh ne veš. Ja, To si v bistvu pove. Ja. Life je suffering in... Mislim, ker on je... Mislim, prav spomnil se, da jaz sem si pa tako to predstavljaš. Imaš ti neko odgovornost, kaj je bad. Ti imaš nek pressure, kaj je bad. A veš, ful tako, te stvari, ki jih zdaj imam, pa sem tako, ne, good je. Tako, jaz imam ful rad pressure, good pressure. Pa pressure, ki ga še zmorem, ker ni mogoč on the other side, ki je mogoč damaging pressure. Jaz imam ful rad odgovornost. Mislim, a si predstavljaš tako, da, mislim, meni je to the best, da imam folk, ki je, ki pačakuje od mene, da nekaj naredim, ki je odvisen na nek način od mene, od mojega performansa. In prav spomenem se tako, da sem bil, a tok bad je, a še bolj bad. Kaj pa če je res tok bad? Ja. Se pa moja tist, ki je to rekel, je verjetno mu bilo najboljše v osnovi šoli. Tako da, zdaj pa je vprašanje, kolikim ljudem je tako, pa a je to anomalija? A veš, to nikoli ne bomo vedeti, se lahko sklepaš, a veš, ne. Sam, lahko se tudi zmotaš, a ne. Lahko misliš, vsem je full bad, mi smo full happy v tem bablu, a ne. Sam, a veš, tudi ne veš, ne. Lahko je pa nekdo čist tako enostaven life ima, pa je bolj srečen, kam mi, a ne. Tako da, zares ne moraš vedeti, ne. Sem se pa jaz to full spraševal, ne. O tem happinessu, a ne, ljudi,
sploh v Sloveniji, veš, ne. Ker včasih sem bil ful kritičen do tega pritoževanja, pa sploh daj, greš kakšne komentarje gledati, ne, pa te sam tako... Dobar, sej to je malo tako distorted, ker so anonimni, a ne, oni zares niso taki ljudje, oni tisto najslabše, pač tam ven dajo, ne. Ampak si tako mislil, kakšno življenje je to, ne, a veš, v tej temi negativnosti, ne. Zdaj se manj s tem ukvarjam, ker ne vem zares, a ne, kako je, ne. Ampak včasih sem mislil, vsem je ful, nimajo radi življenja, trpijo, nimajo radi službe, vsaj neke statistike obstajajo, ne, da ne vem, 60% ali 70% ljudi nima radi tega, kar dela. Zanj sem bral... Da se pol sprašuješ. A je bilo, mislim, da je bilo, da je malo več kot 50% odvetnikov v Ameriki klinično depresivni. A je to Jordan rekel? Ne, Peterson. Ne. To se ne spomnim, to se ne spomnim, kdo je rekel. Klinično depresivno. Mislim, da imam malo čez 50% imam v spominu. In kaj bolj tablete pa... Ja, mislim. Ampak, veš kaj je najbolj fakt up? To je klinično depresivno. A si bil daj depresivno? Jaz... Zdaj sva rekla depresivno, ki je kliničen izraz. Ne, jaz bi... Full v bed. Jaz bi temu rekel, srednje do daljše obdobje, nega občutka depresije, ja, ja. Ampak, mislim, potem je bilo to zelo kratko, to je bil mogoče nek... v bistvu, to sem imel samo enkrat, To je bil moj najhujši break-up v life-u, je bil tako, da sem čutil konstantno bad feeling, že od, ko sem se zbudil. Nek anxiety, kaj se reče, tesnoba. Ja, tesnoba. Da mi je to bil default state. Tako, ostanem in to je moj default. A si se navadil na to pol? Ne. Skoli si se boril? Ja, ful. Ful. Kako si rešil? To po mojem je zanimivo. Ful stvari sem delal. Nisem si dovolil poslušati določenih zvrsti muzike. Ok. Se pravi bolj bad. Ja. Ko bi to gorivo bilo za te občutke. Tako. Način, kak sem govoril o tem, je bil ful bolj light. To meni, začel sem govoriti o tem, pa ful bolj light sem. Ful lightly sem komuniciral o tem. Veš, kaj ti lahko, veš, kaj folk dobi na svet, sam govor o svojih problemih, pa bo že s tem ful rešil. Tako ne, če ti govoriš kot žrtev sem, pomagi mi, boš mogoče sam dal še malo bencina na ta ogen. Mogoče s kakšnim tonom govoriš, pa s kakšnim mindsetom, ne? Ja. Če tako kriviš druge, pa nisi, verjetno ne pomaga, ne? Ja. Še koplaš še dle. Ja. Se pravi, govoril si o tem? Ja, v muska je ful. Se pravi, kaj, s frendi si se pogovarjal, si rekel, težko mi je, ali kaj, ali si sam tako, narazno sem šla? V bistvu, moj način je, pa se mi zdi, da ga tudi od takrat ful uporabljam, da ful probam joke narediti iz tega. Ker pol, a veš, če daš ego stran, lahko ti skor iz vsega narediš joke. Pa ne joke, kot jaz se nočujem iz tega. Joke tako v smislu, da... Ni important. Ni important. Mislim, kaj je sploh important tle, mislim, v kontekstu... Se še vedno čerišaš, pa ti je lepo, kar si imel, ne? Ja. Ampak ta stvar je... To meni, da s tem sem recimo probil narediti, recimo, dosti bolj light. Potem sem ful intenzivno se učil biti bolj hvaležen. To je moje... Ja, to je the ultimate. Prav sem. Ja. Mislim, prav fucked up je, kaj pomislim na to, ampak jaz sem dejansko mogel trenirati hvaležnost. Jaz sem se osedil in probil biti, za kaj res čutil, da bi čutil hvaležnost. In nisem mogel. Za nič? Ne, jaz sem racionalno bil hvaležen za ene stvari. Ampak da bi čutil jaz to hvaležnost. Veš, kaj to ni isto. Tako, hvala za stanovanje. Ampak tako ne čutiš, koliko si ti privilegiran. To misliš, ne? Koliko si ti zares privilegiran. Ja. To... Pa ful sem redefinil, kaj to pomeni zame. Ni isto, če ti verjameš, da je to konec nečesa, kot pa če verjameš, da je to začetek nečesa novega. To meni... Da obrneš. Ja, to meni... Začel sem reframati, kaj dejansko se je zgodilo, pa kaj to pomeni za moj life. Ja, to. Dejansko sem... Mislim, kaj so glih pred hvaležnosti, danes
ful hvaležen, ker takrat sem prvič imel uvid v stanje, ker recimo par mojih frendov, sploh še iz otroštva, ki so bili cel life depresivni, kje živijo. Ker sem bil prav on pain, mislim, prav on tip, ki je bil tako, daj ne biti depresivn. Ker če nisi bil not, ne moš tekat. To je ono, ker so se čist na začetku govar, ker si ti klejaš dol. Ja. In misliš, da štekaš. In ta isto, ki gleda tega, pa kako on lahko to happy, na živce ti gleda, ne? In to je ful res zanimiv, ker je ta spirala, ne? Ta je na spirali, ki gre, ki ima momentum navzdol. Navzdol, tako. In da ti to obrneš, je ful težko. Yep. In zato depresija vleče še več, zdaj ne govorim o tej klinični depresiji, ne? Ampak tako bad stanje, ne? Vleče še več tega, ker si jezen, pa pol še, to te še dlje dol, ne, pa še dlje. In isto je gor, ne, ker si enkrat gor, si bolj hvaležen in zaradi tega si še bolj happy, še več daješ, a ne, in pol, ker še več daješ, si še bolj, ne, in si v bistvu spirali na vzgor, ne. In to obrnt je v bistvu challenge, ne. Zato te nasveti, ki jih ta, ki gor daje temu dol, ne delujejo, ker je on na poti na vzdol, ne. On mora nekaj zato sem te vprašal, kaj si naredil, da to šokiraš, ne. Jaz sem v bistvu enkrat, ko sem imel podobno situacijo, sem v bistvu šel na YouTube in sem ta gratitude probal nekak izsilta, ne. In v bistvu sem šel gledat, bil je nek dokumentarec o Auschwitzu in je babica pelala svoji dveh hčerki, ki ste zdaj neki mileniki, ne, v Auschwitz. Ona je preživela Auschwitz, ne, kot punčka, ne. In je razlagala, to nam bom nikoli pozabil, ne, ker sem takrat gledal in mi je v trenutku sem pozabil na svoje probleme pa na svoj state in sem bil sam hvaležen, da nisem jaz bil v tej situaciji. Ona mi je pokazala neko posodo železno in je rekla, ta posoda je edino imetje, ki si jo imel. Ti nisi nič ovno, ti nisi imel oblek, ti nisi nič imel. Imel si samo to posodo. Ti, če nisi imel te posode, ljudje so se tepali za njo, ne, ti si mogel vsak svojo posodo imeti. Ti nisi dobil za jest, ker ti niso kam mogli dati. Tako si dobil roko, sem si dobil manjšo porcijo. In ti si to posodo, ti si spal z njo. Ampak ta posoda je bila tudi tvoja nočna posoda. Sprav, ti si urineril pa te stvari delil po noč, zjutraj so vstali, so šli v neke in spucali to posodo, da so lahko dobili hrano pač tisto nekaj. Ne. In pa si ti tako v nekem stateu, punca me, ne vem. A veš, to se ti zašokeraš, svoje, da ti ne moreš, po moje nemogoče, da takrat ti čutiš pomilovanje sebe, pa jezen si zaradi nekih takih stvari. Ne. To je mogoče to nek tak, takih stvari imaš groznih v zgodovini, a ne, ful, ne, in ti, da najdeš gratitude, hvaležnost v svojem lifeu, ful ni težko. Ful imam eno dobro zgodbo, ko sem bil v San Francisco, stojim v vrsti za vodiskač in tik ne pridem noter, je zraven vhoda, stoji neka punca in se na polno cmeri. Tako, joka za vse, ja. Neizvelenja. Joče. Joče, ja. In ne, v smislu, da nekaj ukradli, ne vem kako, tako je, what's up? In ona se je jokala, zato ker ni pa šla not v klub. Ker jo varnostnik ni spustil, ne smela se več razloga, ni imela dokument, ne kako. In ona se napolno joče. Pa njene frendi so bile not. No, verjetno je bilo to ful pomemben. Ne. One so bile z njo, ker polni niso šle z njo. To pa ni. Pak pun stoji, ampak ena tako joče, kot da je konc sveta. In jaz ko gledam in se tako mislim, koliko dober life moš imeti ti? Da te to toliko izistira. Da te to vrži izistira. Koliko si lahko hvaležen? Ja. Koliko imaš priložnosti za biti. In zdaj, ko gledam svoj life, koliko dober life imam jaz in koliko sem moram biti hvaležen, da problemska trenja se ukvarjam, da imam po noči te gume med prsti, da bom imel, da rešujem platfus. Ja, da v bistvu to je tvoj problem, ne? Da sploh razmišljaš o tem. Je dokaz, da nimaš hujših. Tolk tough life-a. Ja, lepo je pač. Res je. Cool. Kaj će narediti? Ja, ne? Čaj ga. 2 ure skoro. Je to je po moje good. To je po moje good. Upam, da folk pozna to funkcijo, da si pohitriš. Ja.
A ja, ja kam boš pa objavil? Vse to boš pa povedal. Zdaj bi tako en gledal dve ure in tako, kaj, kje je ta funkcija? Kje pa plot na koncu, da se to razvije? Ne, ja, ful bo zanimivo videti, no, lej. Cool je to, kar delaš, a ne? Da se podcasti tudi malo začnejo v Sloveniji. Ta trend, a ne, ki je že par let v tujini, a ne? Tako da mogoče bo nekdo, pa to, kaj je Alen delo, ne, Falič, se promovira ta podcast kultura v Sloveniji. Tako da, lej, mogoče to začetek nekaj ful. Pa to, mislim, mogoče, ko bomo naredili tako 1000 podcastov, ja, ta je. Da bo tako kaka oseba rekla, fak, bil sem zaprt nek v eni vasi in ja. Vsi, ki sem jih poznal, so bili neki depresivci na marihuani in nisem sploh vedel, da lahko live delaš neke cool stvari. Ja, ja. Odpre ti pač okno v svet, ja. Ker boš imel goste kle, vsak bo neko svojo filozofijo, svojo. Ne. In to je cool, da dobiš ta uvid, tako kot sem rekel, za ljubezen po domače. Aha. In to bo pač spet nek bubble najbrž, ne? Ampak za enega bo to drug bubble. Ja, ja, ja. A, veš? Tako da to je ful dobro. To je res, ja. To je res. Thanks. Ko boš naslednjič le, bo ta scena zgledala tako. Ja, to bo imel pa recurring. Ja, ja, ja. In tako, kak je ta scena prej izgledala, pa tako, koliko so bila še mlada. Pa tako, koliko so bila mlada, zdaj sta pa tako zavaljena, tako. Nekaj sta govorila savne, pa to neč ne. Ampak tako, hodovno. Ja. Ok, thanks. Cool. Thanks.